Lepo pozdravljeni in dobrodošli na konferenci o kibernetski varnosti, katere gostitelja sta Mestna občina Kranj in Regionalna razvojna agencija Gorenjske BSC Kranj. Pozdravljam župana Mestne občine Kranj, ki je tudi predsednik sveta Gorenjske regije, gospoda Matjaža Rakovca, ter direktorja Regionalne razvojne agencije Gorenjske BSC Kranj, gospoda Roka Šimanca. Na današnji konferenci lepo pozdravljam in izrekam dobrodošlico podpredsedniku Vlade Republike Slovenije in ministru za obrambo, magistru Mateju Toninu. Ministru za javno upravo Republike Slovenije, Boštjanu Koritniku. Preko video povezave bo z nami tudi minister službe Vlade Republike Slovenije za digitalno preobrazbo, Mark Boris Andrijanič. Lepo pozdravljam tudi vse navzoče župane ter sodelujoče goste, ki se nam boste pridružili v nadaljevanju na okrogli mizi in v uvodnih predstavitvah današnje tematike. Spoštovane, spoštovani, s številčno udeležbo ste potrdili, da je tema, na katero danes opozarjamo, izjemno pomembna. Uvodoma le še podatek, da se konferenca snema. Verjetno skoraj vsak izmed nas vsakodnevno uporablja IKT opremo, kot je pametni telefon, povezan avtomobil, dostopa do interneta preko računalnika ali druge naprave. Digitalizacija nas spremlja na vsakem koraku. Vendar pa, če je naprava pametna, je ranljiva, kot se je izrazil Miko Hiponen. S povečano aktivnostjo na internetu je zagotavljanje informacijske varnosti in varne uporabe interneta postalo socialno-ekonomska nuja. Kibernetski napadi namreč zmanjšujejo zaupanje v komunikacijsko-informacijske sisteme, povzročajo veliko materialno škodo gospodarskim družbam in rušijo ugled javne uprave. Ne nazadnje pa povzročajo tudi stisko posameznikov, ki jih prizadenejo. Kibernetski napadi pomenijo motnjo v delovanju družbe in države. Iz tega razloga je zagotavljanje primerne stopnje informacijske varnosti in pogojev za varno uporabo informacijsko-komunikacijskih tehnologij postalo pomemben cilj zakonodajalcev po celem svetu. Pravna regulativa se sooča z izzivom, kako najti ustrezno ravnotežje med na eni strani strogostjo pravnih instrumentov kazenskega, civilnega in upravnega prava, ki se osredotočajo na sankcije in reparacije, in na drugi strani drugimi načini zmanjševanja tveganj, kot so iniciative za ozaveščanje uporabnikov in standardizacija pristopov k zagotavljanju varnosti omrežij in informacijskih sistemov. V Evropski uniji je poleg sprejetja številnih pomembnih predpisov na področju varstva osebnih podatkov, elektronskih komunikacij in elektronske identifikacije eden pomembnejših dosežkov tudi ustanovitev Agencije Evropske unije za kibernetsko varnost ENISA. Njen cilj je dosegati visoko skupno raven kibernetske varnosti po vsej Evropi. Ne glede na vsa prizadevanja, pa Evropsko računsko sodišče v letošnjem letu ugotavlja, da skupnost institucij, organov in agencij EU ni dosegla takšne ravni pripravljenosti na področju kibernetske varnosti, ki bi bila sorazmerna z grožnjami. Kako pa je v Sloveniji? Neuspešno se je iztekel rok za prenos v nacionalno zakonodajo iz direktive o Evropskem zakoniku o elektronskih komunikacijah,
ki ureja varnost komunikacijskih omrežij in obveznost poročanja o varnostnih incidentih. Slovenija je ena od 10 držav Evropske unije, ki določb direktive do danes ni prenesla v svojo zakonodajo. Zato je Evropska komisija pred kratkim zoper njo uvedla postopek zaradi neizpolnitve obveznosti pred sodiščem Evropske unije. Podobno je z zakonom o varstvu osebnih podatkov. Skoraj 4 leta od začetka uporabe splošne uredbe o varstvu podatkov še vedno ni sprejet zakon, ki bi informacijski pooblaščenki omogočil izrekanje upravnih glob. Če že zaostajamo glede sprejema zakonodaje, ali morda praksa vendarle dohiteva ustrezno raven kibernetske varnosti? Na to vprašanje in še na mnoga druga bodo danes odgovorili številni strokovnjaki, ki se jim zahvaljujemo, da so se odzvali našemu vabilu. Vsi udeleženci lahko do programa današnje konference dostopate preko QR kode, ki se nahaja na zadnji strani akreditacije, ki ste jo dobili pri vhodu. Program v tiskani obliki ne bo na voljo. Še preden pa se podamo k vsebini današnje konference, se želim zahvaliti glavnima pokroviteljema današnjega dogodka, Regionalni razvojni agenciji Gorenjske, BSC Kranj in Mestni občini Kranj, soorganizatorjema Strateško razvojno inovacijsko partnerstvo Pametna mesta in skupnosti ter Inštitutu za digitalizacijo IPM Digital. Zahvala gre tudi medijskim sponzorjem dogodka, Gorenjski glas, Monitor in Računalniške novice. Oder za nekaj minut prepuščam gostiteljema. Najprej gospodu županu, predsedniku Sveta Gorenjske regije Matjažu Rakovcu in potem še direktorju Regionalne razvojne agencije Gorenjske BSC Kranj, gospodu Roku Šimoncu. Prosim, izvolite. En lep pozdrav še v mojem imenu kot županu pa kot predsedniku Sveta Gorenjske regije, seveda posebna dobrodošlica obema oziroma vsem trem ministrom, gospodu Toninu, obrambnemu ministru, gospodu Koritniku, ministru za javno upravo in pa gospodu Marku Andrijaniču, ministru za digitalno preobrazbo. Moram priznati, da smo s temi tremi ministri res odlično sodelovali v zadnjih 2 letih in dejansko dokazali, da neka politična pripadnost sploh ni tisto ovira, ampak dejansko nas je še bolj gnalo za to, da dokažemo Sloveniji, da znamo sodelovati in da znamo tudi take nove teme odpirati. Tukaj bi pozdravil tudi gospoda Iztoka Podbregarja, dekana fakultete. Na tem mestu pa, da ne bom pozabil na koncu, bi se seveda rad zahvalil ekipi, ki je to pripravila, v prvi vrsti Jeleni Vidovič in pa seveda Tomažu Lanišku in pa seveda vse ekipi na BSC-ju in pa v mestni občini Kranj. Tako da jaz mislim, da oni zdaj zaslužijo največji aplaz. Evo. V glavnem, ja, zadnjih 10 let velik tehnološki napredek, ki je bil nekako upeljan v vse pore industrije, podjetij in potem se je zgodil COVID. Zadnje 2 leti, ko smo bili soočeni s tem, da se mora pa zdaj družba spopasti s tem tehnološkim napredkom in predvsem vsak posameznik. No in seveda posledično, kaj se je zgodilo, tudi tehnologija je začela zaostajati. Veste, kakšne problemi so bili, ko so otroci se začeli šolati nadaljavo, padli so prenosi, dejansko velik problem je bil in dejansko je ta COVID, kakorkoli je slab ga naredil v družbi, se mi zdi pa na tej strani, to se pravi na tehnološkem napredku, naredil veliko. Veliko predvsem za vsakega posameznika, za družbo kot celoto. Medtem, tako kot sem omenil, dejansko jaz vidim upeljava novih tehnologij, digitalizacije v samo industrijo, pa konec koncev tudi v javno življenje je pa potekala že zadnjih 10 let. Seveda pa to za sabo potegne tudi nekaj slabega in slabo to, o katerem bomo danes govorili, kibernetski kriminal
In seveda danes je predvsem tema ne kibernetski kriminal, ampak seveda varnost, ki je povezana z tem kriminalom. Po mnenju Evropske komisije so kibernetski napadi med najhitrejšimi rastočimi oblikami kriminala in nekako ocena je, da je leta 2020 kibernetski kriminal stal gospodarstvo 5500 milijard evrov, kar je dvakrat več kot leta 2015. No in seveda, kako se mora zdaj ta družba glede na to odzvati, seveda z dvigom kompetenc digitalnih storitev podjetij, to je seveda izziv stroke. Potem imamo tukaj tudi javni sektor in pa tudi mi, posamezniki, prebivalci, smo tisti, ki lahko največ na tem naredimo. Dvig kulture, zavedanja in pa o varni rabi interneta in pa seveda to, kar smo že omenili, regulativa. Regulativa in zakonodaja na varstvu osebnih podatkov, skratka GDPR-ja, potem zakon o varstvu podatkov v primeru kibernetskih napadov, to je pa stvar, ki je tudi izredno pomembna. Eno stvar, ki bi rad omenil, v kateri veste, da se tudi tako malo ukvarjam, je seveda blockchain tehnologija, veriženje podatkov, blokov in tukaj jaz vidim eno tako veliko priložnost. Jaz sem lahko sam za primer povem, koliko dejansko se tukaj, oziroma tukaj na začetku, če ste ugotovili, tem filmčku je bil zelo dober predstavljen, tudi čestitke za ta filmček, je bilo rečeno, koliko dejansko smo tudi sami krivi, da zgubimo podatke. Jaz vam povedal en primer iz blockchaina oziroma iz pač teh kriptovalut, bitcoina in tako, ocenjuje se, da je prav zaradi osebnih napak, neznanja izgubljenih najmanj 15% celotne vrednosti, 15% celotne vrednosti bitcoina ali pa vseh ostalih kriptovalut. In glede na to, recimo zdaj pač malo krize na trgu, recimo vrednost, celotna vrednost bitcoina je zdaj 700 milijard, a ne, in zdaj to lahko zračunate. To se pravi, več kot 100 milijard dolarjev je dejansko izgubljenih, izključno in samo zaradi lastne napake posameznikov. Če pa celoten trg velik 1600 milijard, je pa to dejansko več kot 240 milijard izgubljenih nekje v oblakih in to sigurno ne bo več prišlo nazaj. Tako da ja, taki dogodki prav gotovo veliko pripomorejo k temu, da se sploh začnemo zavedati, da lahko tudi družbi predstavimo to nevarnost, to se pravi nevarnost neznanja posameznika in pa seveda kriminala. Še eno stvar, recimo sem se zdaj spomnil za blockchain, lahko povem, veliko ste brali, koliko je bilo ropov posameznih kovancev na kakšnih takih kriptoborzah. Ampak ta blockchain tehnologija dejansko na koncu, takoj ko je prva enota unovčena, lahko pripele preiskovalce, policijo do sledi, kdo je dejansko tisti, ki je te kovance ali pa to vrednost ukradil. Verjetno ste brali v Ameriki tisti primer, ko je bilo ukradenih, mislim, da za 500 milijonov vrednosti bitcoina, dejansko se je čez dve leta neka mala vsota realizirala in tako je dejansko policija prišla do tistega, ki je ta kriminal storil. Tako da so rešitve, samo zavedati se jih moramo. Ne. Jaz bi pa še to rad povedal malo o mestni občini Kranj, pa posledično tudi za Gorenjsko, ker jaz vedno pravim, da že Kranj je premajhen, zato je treba vsa ta znanja prenašati tudi širše na Gorenjsko regijo, tukaj nas je 18 občin, župani zelo dobro sodelujemo, vidim, da je tudi danes kar nekaj kolegov tukaj le vmes, s pomočjo BSC-ja prenašamo dobre prakse, ki jih imamo v Kranju, tudi na ostale, pač Kranj je mestna občina, ima toliko več zaposlenih, toliko več potencijala v ljudeh, ampak dejansko vemo, zavedamo se, da Kranj ne more biti edini in da prenašamo in na Gorenjsko in pa, če bo imel priložnost, seveda minister, vsi ministri povedali, da tudi prenašamo dobre prakse na državo. V toku je zdaj priprava pogodbe za digitalno platformo za pametno skupnost. Smo ena prvih občin, če ne prva, ki smo prišli do konca in izbrali dejansko tistega, ki bo za nas zunani partner, ki bo za nas to upravljal. V
to, ko je razpis za pametno kartico, to se pravi ne kartico kot fizična oblika, ampak seveda telefon. Skratka, res veliko delamo na tem področju, imamo poseben oddelek, sektor, ki se s tem ukvarja. To so prepoznali tudi mestni svetniki, zato je dobro, da nekje tisti, ki poslušate, tudi sprovocirate svoje mestne svetnike, da poseben oddelek tukaj naredite. Lahko pa še to povem, da smo, če ste zasledili pred kakšnimi 10 dnevi, prišla informacija, da je Kranj, Ljubljana in pa Velenje, da smo izbrani med 100 podnebno neutralnih in pametnih mest v Evropi, ki v bistvu smo se zavezali, da bomo do 2030. Leta uvedli v bistvu vse procese, ki bodo zagotavljali trajnostni zeleni razvoj. In to je za mene v bistvu stvar, ki bo v popolnosti preobrazila družbo. Najprej bo potrebna reorganizacija v sami občini, potem bomo pa vsak deležnik, ki deluje v mestni občini, dejansko bo moral se najprej zavedati, spremeniti kulturo in tudi v tej smeri delovati. To se pravi od vrtca, šole, podjetij, skratka, veliko dela bo, da izobrazimo ljudi, kaj to pomeni, ampak to je nuja. Ne? In jaz sem zelo vesel, da smo bili tri mestne občine izbrane z strani Evropske komisije, in kot vem, že konec meseca pripravljamo prvo tiskovno konferenco. Sodelovanje med temi tremi občanjami bo še močnejše, ker cilj je seveda jasen, biti podnebno neutralen do leta 2030, v bistvu biti prvi med Evropi. Tako da ne bom predolg, tukaj bodo zanimive teme. Hvala vsem za tole udeležbo, res veliko vas je, tako da sem prav zadovoljen, da je to uspelo. Odr prepuščam naprej, jaz se pa sam potem upravičujem, za ene 10 minut bom mogel nekaj posneti, vendar ga bom pa stalno tukaj. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Župan, gospod predsednik Sveta regije, spoštovani podpredsednik vlade, obrambni minister, gospod Matej Tonin, spoštovani minister za javno upravo, Boštjan Koritnik. Ker smo digitalna konferenca, imamo tudi enega ministra nadaljavo. Ne? Se pravi, to je Mark Boris Andrijanič, minister za digitalno preobrazbo. Spoštovani župani, drage kolegice, dragi kolegi. Nas res veseli, da organiziramo skupaj konferenco, ki je še kako aktualna. Ena od prednostnih nalog Evropske komisije v obdobju 2019-2024 je, da bo Evropa pripravljena na digitalno dobo. Temu sledi tudi kohezijska politika v obdobju 2021-2027 s ključnimi usmeritvami, ki so cilj ena in sicer postavlja pametno Evropo, katero se stavljajo inovacije, digitalizacija in pa podjetništvo. Temu je sledila tudi regionalna razvojna agencija Gorenjske, ki kot strateške razvojne cilje in razvojne smernice regije v regionalnem razvojnem programu naslavlja celosten razvoj in upravljanje, pametno Gorenjsko, Gorenjsko za ljudi, zeleno nizkooglično Gorenjsko, povezano Gorenjsko in Gorenjsko odprto v svet. Tako smo v pospeševanju skladnega regionalnega razvoja videli priložnost tudi na področju digitalizacije in pametnih skupnosti, ter temu prilagodili tudi organizacijo agencije. Področje vodi kolegica Jelena Vigdovič za ekipo, kateri se ob tej priložnosti res najlepše zahvaljuje za organizacijo te konference, seveda tudi mestni občini Kranj, gospodu Lanišku za ekipo in pa za podporo županu mestne občine Kranj Matjažu Rakovcu. Smo prva regija v državi, ki je skupaj z 18 občinami izdelala regijsko strategijo digitalne preobrazbe. Tak temu razvojnemu področju gotovo daje mestna občina Kranj kot ena, če ne kar najambicioznejša občina v Sloveniji na tem področju. Živimo v nemirnem času, kjer so nam nekatere nevarnosti vidne, druge pa so našim očem skrite. Je že tako, da včasih dobro, da vsega ne vemo. Nikakor pa si pred nevarnosti ne smemo zatiskati oči. Ocenjujem, da nas prav te nevarnosti, ki so očem skrite, kot so na primer
kibernetski napadi, lahko še bolj ogrožajo, saj jih težko predvidimo tako v času kot v prostoru. Prav tako ne želimo javno govoriti o njih, saj s tem lahko pokažemo našo ranljivost in se še bolj izpostavimo. Zato smo kibernetsko varnost prepoznali kot pomemben del našega življenja, tako v družbenem, poslovnem, kot tudi v privatnem življenju. Bolj, ko jo bomo upoštevali, je prepoznali, se na njo pripravili, mirnejše bo naše poslovanje, brez motenj pri naši strategiji do željene vizije. Tudi zato smo skupaj z mestno občino Kranj in svetom Gorenjske regije se odločili pripraviti konferenco o kibernetski varnosti z željo, da je na eni strani pokažemo priložnosti in izzive digitalizacije in na drugi strani odpremo vprašanja, kako se na kibernetske grožnje pripraviti, pokazati zakonske okvire, kako si zagotoviti kadre in ne nazadnje pripraviti memorandum kot ključni dokument današnje konference. Jaz vam vsem skupaj najlepše zahvaljujem za udeležbo in upam, da bomo današnji dan zapustili bogatejši. Hvala lepa. Najlepša hvala gostiteljema. Naslednji govorec je minister Mark Boris Andrijanič, ki je vnet zagovornik vsega digitalnega in je še posebej ponosen na to, da je bil pred kratkim sprejet zakon o spodbujanju digitalne vključenosti. Kljub temu, da se nam danes zaradi drugih obveznosti žal ni mogel pridružiti v živo, pa je svoj nagovor pripravil in nam ga poslal že naprej. Prosim za predvajanje. Spoštovani udeleženci današnje konference, dragi prijatelji. Živimo v nepredvidljivem času. V našem vsakdaniku se čedalje bolj pogosto pojavljajo vprašanja, povezana z varnostjo. Lahko rečemo, da je kibernetska varnost postala ena ključnih varnostnih tem v naši družbi, v Evropi in nasploh. Digitalna preobrazba prinaša naši družbi številne rešitve, na drugi strani pa tudi številne izzive. Zato je pomembno, da se med prebivalci in v gospodarstvu dviguje zavedanje o pomenu kibernetske varnosti. Zanjo lahko namreč v največji meri poskrbimo prav sami, s odgovornim in varnim ravnanjem na internetu. Seveda pa je pomembna tudi koordinacija med prijateljskimi državami na ravni EU in NATO. Veseli me, da smo nedavno ustanovili samostojni urad za informacijsko varnost, ki koordinira številne ukrepe za krepitev kibernetske odpornosti Slovenije. V luči mednarodnega sodelovanja pa so ključna tudi strateška partnerstva. Zato je služba vlade za digitalno preobrazbo prejšnji teden podpisala sporazum o sodelovanju s Finsko na področju digitalne preobrazbe, ki obsega tudi kibernetsko varnost. Prav na tem področju imamo že sklenjeno partnerstvo z Izraelom. Da je digitalizacija naša prioriteta, dokazuje tudi dejstvo, da smo digitalno preobrazbo in kibernetsko varnost uvrstili med najpomembnejše teme slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije. Skupaj z evropskimi partnerji smo si v času našega predsedovanja močno prizadevali za napredek pri predpisih Evropske unije na področju digitalnih storitev in trgov, umetne inteligence in upravljanja osebnih podatkov. To nam je tudi uspelo. Vesel sem, da je Strateški svet za digitalizacijo pripravil celo vrsto zelo konkretnih ukrepov na področju kibernetske varnosti. Te ukrepi se danes že uresničujejo. Med njimi sta tudi vzpostavitev kibernetskega testnega poligona in pa rezervne sestave Slovenske vojske za kibernetske strokovnjake. A največ dela nas čaka na področju digitalne vključenosti. Samo dobra polovica odraslih Slovencev ima namreč osnovne digitalne veščine. To pomeni, da ogromno naših državljanov ni primerno ozaveščenih o potencialnih kibernetskih grožnjah in tem, kako se pred njimi zaščititi. Ponosen sem, da smo pred meseci sprejeli zakon o spodbujanju digitalne vključenosti, ki prinaša brezplačne tečaje digitalnih veščin za vse generacije. Starejšim od 55 let bomo že letos ponudili tečaje osnovnih digitalnih veščin,
Mladi pa se bodo lahko udeležili subvencioniranih tečajev programiranja, robotike, umetne inteligence in podjetnosti. S temi ukrepi želimo mlade navdušiti nad tehniškimi poklici in znanji, ki jih danes tako zelo primanjkuje. Vsi omenjeni tečaji pa bodo vključevali tudi znanja na področju varnega in odgovornega rokovanja z digitalnimi tehnologijami. Dragi prijatelji, digitalizacija, kot veste, ni tek na kratke proge. Potrebno je razmišljati dolgoročno in strateško s poudarkom na varnosti in odpornosti. Grozovita vojna, ki traja že skoraj 3 mesece v Ukrajini, to samo še potrjuje. Izboljšanje kibernetske varnosti je zato bistveno. Samo tako bodo naši državljani zaupali tehnologijam, ki prihajajo. Obenem pa je naša dolžnost, da znotraj kibernetskega prostora zaščitimo temeljne človekove pravice in svoboščine, vključno s pravico do zasebnosti in izražanja ter varstvo osebnih podatkov. V tem duhu vam želim uspešno in plodovito razpravo. Hvala lepa. Eden tistih, ki si s svojim delovanjem prav tako prizadeva za povečanje zaupanja ljudi v nove tehnologije in se zaveda, da se zaupanje gradi z zagotavljanjem digitalnih storitev, ki so varne, dostopne in koristne, je minister za javno upravo. Gospod Boštjan Koritnik, prosim, izvolite. Lep pozdrav vsem. Zaupanje delim tudi sam, vsaj imam papir. Zdaj, za tiste, ki bi lahko bili slabe vole, imam tukaj tudi tabelco, ampak tabelca je bolj dovzetna kibernetskim napadom in sem to je razlog, da imam danes papir. Torej, spoštovani udeleženci, rad bi se zahvalil organizatorjem za izvedbo te konference in za povabilo k nagovoru. Izbira teme, lokacija in tudi dejstvo, da nekako so vas, nas uspeli zbrati v takšnem številu, so dokaz, da vedo, kaj delajo. Zdaj lahko se kdo sprašuje, kljub temu prijaznemu nagovoru, a vedo, kaj delajo, če so povabili ministra za javno upravo. Zdaj razloga sta dva. Prvi je ta, da je bil Urad za informacijsko varnost velik del mandata pod okriljem ministrstva za javno upravo, pa smo ga potem prestavili v samostojno vladno službo, s tem smo ga postavili na piedestal, ker kibernetska varnost je res oziroma informacijska varnost je res zelo pomemben dejavnik. Drugi pa je, da sem minister v odhajanju in se veste, človek se rad oklepa funkcije, ki jo upravlja in takšnih nagovor ne bom mogel imeti veliko, tako da za ene 40 minut ste pečeni. Šalam se, so me upozorili, da ne smem govoriti toliko, kot sicer govorim, tako da bom šel kar na bistvo. Mene vsekakor veseli, da smo danes na Brdu pri Kranju živo. Ta, bi rekel, zelo lepa lokacija, na katero sicer imamo toliko lepih spominov, ker se veste, tukaj zraven so se kovali vsi ukrepi COVID-a, ki so prizadevali tudi mene, kljub napisom v medijih. Verjemite, če teh ukrepov ne bi bilo, bi bil na zabavah bistveno bolj pogosto, kot sem bil in se snemal. Vsekakor torej, je ta konferenca priložnost, da naslovimo tiste izzive, ki jih prinaša digitalna preobrazba, z njo potreba po zagotavljanju kibernetske varnosti, tako v javni upravi kot v gospodarstvu, se na koncu to vse povezano, se veste, v javni upravi imamo podatke o gospodarstvu in obratno, tako da to, tukaj smo res v istem čovnu. Tudi na dnevnem redu nacionalne mednarodne politike je vedno bolj pogosto ta kibernetska varnost. Svet se je zaradi epidemije COVID-a preusmeril na digitalno tehnologijo, kot je tudi že župan povedal, hitreje kot kadarkoli prej. Malo prodaje, izobraževanje, zdravstvo, posod je bil napredek očiten. Roko na srce bili smo prisiljeni delati tisto, kar se nam prej zaradi recimo, temu cone obdobja ni dalo in to je res pozitivna posledica te epidemije. Je pa jasno, da ta hitra digitalizacija povečuje tveganje, vpliv kibernetskih napadov in zato terja od držav pa drugih subjektov nek sistemski pristop k kibernetski varnosti. Ma ta izgradnja odporne infrastrukture evropske ima pomembno vlogo, države morajo sodelovati pri zaščiti družb pred zlonamernimi kibernetskimi napadi in jaz vedno rečem, da
kibernetski napad pač mej ne pozna. Ne. Tukaj, da bi se samo omejili, pa ščitili samo sebe, ne gre, ključno je hitra izmenjava informacij za nekako splošno gospodarsko, socialno blaginjo držav in tudi za zaščito človekovih pravic in nekega demokratičnega reda. Vse to je odvisno od tega, kako dobro se lahko država oziroma bolje države zaščitimo pred kibernetskimi napadi. Ključno je tukaj tudi strokovno znanje, če želi država povečati svojo kibernetsko odpornost. Zdaj na tem mestu ne bom govoril o plačnem sistemu v javnem sektorju, pa verjemite, to bi lahko govoril 40 minut. Ta je tisti, ki gotovo ne vzpodbuja zaposlovanja strokovnjakov za kibernetsko varnost v javnem sektorju, ampak jaz verjamem, da se vsi zdaj zavedamo, kako pomembno je to področje in da bomo v kratkem priča kakšnim spremembam. V upravičilo mojemu nasledniku pa verjemite, to se ne da čez noč. Če kdo, jaz ne bom tisti, ki bo kritiziral naslednika, ker vem, da lahko je delati parcialno, zelo težko pa sistemske spremembe uvajati, tako da ni prizadetih. Zdaj, če smem še eno anekdoto, ko smo delali PKP in pomoč gospodarstvu, sem dobil eno pritožbo, zelo resno, mislim, na treh straneh, od združenja gojiteljev rezanega cvetja, ker oni pa da niso bili vključeni. To naj vam bo sam primer, ko človek poskuša pomagati, kaj vse se mu lahko zgodi in spregleda, brez da bi, rekel, zmanjševal pomen tega združenja in teh subjektov. Kakorkoli, Slovenija je trdno prepričana, da mora Evropa s svojimi zavezniki še okrepiti odpornost na napade, za napade na kibernetsko varnost, še tesnejšim sodelovanjem. Ne gre samo za povezave znotraj EU, tako kot sem rekel, mej kibernetska varnost ne pozna, tudi Zahodni Balkan je tukaj zelo pomemben in glede tega že sodelujemo v tolažbo z deležniki v regiji, izmenjujemo izkušnje, znanje, dobre prakse in predvsem informacije po možnosti pravočasno. Danes se bodo razprave vrtile tudi glede tega, kako velik pomen je dalo slovensko predsedstvo kibernetski varnosti, upravljanju kibernetskih kriz. Tukaj smo bili zelo uspešni, to je nekaj, kar je potekalo pod mojim vodenjem. Roko na srce, kolegi strokovni so to naredili, jaz sem se pa tam fotografiral in podpisal, ampak vse en dosežek je bil zelo pomemben, ko je svet 3. decembra lani potrdil splošni pristop za direktivo o ukrepih za visoko skupno raven kibernetske varnosti, torej to je NIS 2. Gre za revidirano direktivo, prvi zakonodajni akt EU na področju kibernetske varnosti in ta posodobitev bo omogočala oziroma omogoča večjo stopno harmonizacije, višjo stopno varnosti, odpornosti tega sektorja v Evropski uniji. Cilj te direktive je tudi odpraviti, kar je tudi zelo pomembno, razlike v zahtevah glede kibernetske varnosti. Se veste, močni smo to, kot je močan najšipkejši člen in enako velja v Evropski uniji. Posodablja se tudi seznam sektorjev dejavnosti, ki so zavezani k tem standardom. Ključno je pa tudi tukaj, podobno kot povsod pri IT-ju pa digitalizaciji, da se zgradi zaupanje, da se podatki izmenjujejo, da se sodeluje, pa da nekako okrepimo evropsko kibernetsko odpornost in tudi način upravljanja kibernetskih kriz, ki so žal neminovne, kot bi rekli naši prijatelji južneje. Slovenija daje strateški pomen tudi krepitvi kibernetskih zmogljivosti v sosedstvu EU, torej zlasti na Zahodnem Balkanu. Glede tega minister za obrambo lahko pove marsikaj. Več aktivnosti smo izvedli v zadnjih 3 letih na tem področju, tudi za krepitev kompetenc strokovnjakov za kibernetsko varnost. Kot rečeno, drugo vprašanje je, kot te strokovnjake imamo in povečamo njihove kapacitete oziroma kompetence, kako jih zadržati, ampak to je drugo vprašanje. Je pa treba tukaj zelo pohvaliti ključno vlogo, ki je odigrala slovenska ekipa nacionalnega CERT-a, torej SICERT. Kot je bilo že omenjeno strani kolega Marka Borisa, tudi vojna v Ukrajini predstavlja en nov izziv brez primera za Evropo, za ves svet in tudi to zahteva, intenzivno in brez presedana ukrepanje v zgodovini EU, tudi zaradi digitalnega razvoja, ki smo mu priča.
Vsekakor je kibernetski prostor postal območje strateške konkurence, geopolitičnih napetosti. To izkoriščanje novih tehnologij se povečuje dnevno in to je med drugim tudi grožnja za globalen, varen, brezplačen, če hočete, internet, pravno državo, temeljne pravice, svoboščine in demokracijo. Zdaj, pol ure govora bom spustil, zato se držim časovne omejitve in bi želel vam samo zaželeti res prijetno druženje, izmenjavo dobrih praks, informacij in kot rečeno še en mesec sem minister, tako da lahko me povabite, pa bom tudi 40 minut v delu. Hvala. Pred nekaj leti je v Veliki Britaniji kibernetski napad za nekaj dni popolnoma ohromil zdravstveni sistem. Več tisoč zdravniških pregledov in operativnih posegov je bilo odpovedanih. Številne ogrožene paciente je bilo potrebno premestiti. Zdravniško osebje je bilo prisiljeno uporabljati papir in pisalo, saj je bila uporaba informacijskega sistema onemogočena. Tudi pri nas kibernetski napadi niso redkost, vendar pa za številne najverjetneje niti ne vemo. Priglasitev incidentov namreč za večino podjetij ni obvezna. Zakon o informacijski varnosti zavezuje k priglašanju incidentov le državno upravo in subjekte, ki delujejo na področju energije, digitalne infrastrukture, oskrbe s pitno vodo, zdravstva in drugih bistvenih storitev. Seveda pa je priglasitev mogoča le, če organizacija sploh ugotovi, da se je napad zgodil. In tisti, ki tega ne ugotovijo, ni malo. Stephen Barnes se je v enem svojih člankov izrazil, da obstajajo le dve vrsti podjetij. Tista, ki vedo, da so bila napadena, in tista, ki tega ne vedo. V velikem številu primerov se kibernetski napad zgodi zaradi človeškega faktorja. Naprimer s tem, ko nekdo v podjetju ali organizaciji odpre priponko v elektronskem sporočilu, ki vsebuje zlonamerno programsko opremo. Sicer pa veliko več o tovrstnih dogodkih ve naš naslednji govorec, eden najodličnejših strokovnjakov za informacijsko varnost pri nas, direktor podjetja Viris in etični heker, gospod Milan Gabor. Sledil mu bo direktor Inštituta za digitalizacijo IPM Digital, dr. Tilen Gorenšek, ki bo predstavil izsledke svoje raziskave o kibernetski varnosti občin in občinskih ustanov. Dr. Gorenšek pravi, da se mu zdi zanimiv paradoks med precenjevanjem zaščite in istočasnim pomankanjem jasne strategije kibernetske varnosti. Kaj več o tem, pa bo povedal sam. Na oder vabim gospoda Milana Gaborja in dr. Tilna Gorenška. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz se že zadnjih x let deklariram kot etični heker in nekako smo tudi v tem slovenskem prostoru ta termin tok dobro sproducirali oziroma pač zreklamirali, ne, da nekako več dan danes nima nekega negativnega prizvoka, ko slišite heke, sploh če dodamo zraven etičnih. Zdaj, prvo vprašanje je sploh, zakaj jaz lahko govorim, zato ker zadnjih nekako 15 let se ukvarjamo s tem področjem. Pregledal sem na stotine kode, stotine vrstic kode, izvedel v varnostne preglede, bil na krajih, kjer si nekateri navadni ljudje zelo težko predstavljajo, bili v digitalni sistemi in ne nazadnje, tudi če hočete pogledati en in žrtovati 20 minut vašega časa, je bil celo dober tok na TEDx v Ljubljana o digitalnih izpustih in etičnih hekerjih. Zdaj, kaj pa dejansko sploh mi delamo za tiste, ki nas mogoče tok ne poznate? Dejansko mi naročnikom povemo, da njihov otrok, ne, a je to aplikacija, a je to sistem, a so njihovi ljudje, dejansko ni tako, kot si ga predstavljajo. Torej, dejansko nas najemajo zato, da povemo naročnikom, da obstajajo luknje,
da obstajajo možnosti zlorabe, da obstajajo možnosti, da lahko pokrademo vse, ali ustavimo sistem, ali pritisnemo neko tipko, ki bo povzročila kakršnokoli tudi splošno nevarnost. Ne. In kaj se zgodi v tistih primerih, ko mi tega dela ne opravimo, ali pa ko nas ne pokličejo, ali pa ko recimo ne naredijo tistih osnovnih stvari. Ne. Pa se zdvorijo nekatere stvari, katere smo jih videli. Ne. Zdaj, če ste čist, prej gospod minister je rekel, da ima na papirju napisano. Ne vem, če ste se zavzeli, ampak tudi Pop TV letos napovedovalci, ne, tok uspešen napad je bil, da so dejansko, če ste gledali zvečer na 24 ur, ne, z papirja brali tistega, ne, ker Trotel Bobn, ki ima najverjetneje nekompliciran sistem, ni deloval. Zakaj? Ker so zašifrirali podatke. Minister se najverjetneje spomni, ne, upravne enote in aplikacije, ki tudi ni šla skozi standardne postopke preverjanja aplikacij, ki drugače na ministerstvo so v sami veljavi. Ne, vidimo lahko zdaj zadnji vikend, ne, kaj se zgodi, če softver deluje narobe, ne, in ste slučajno izvoljeni za poslanca Republike Slovenije in vam to 5 pred 12 povejo, da pa pač niste izvoljeni, ker ste pa že cel teden dni praznovali ali pa celo odpovedali službo, kot se je zgodilo v nekaterih primerih. Ne. Torej, tule so definitivno tiste stvari etičnih hekerjev oziroma nas, ki preverjamo tele stvari. Ne. Zakaj? Ker boljše je nas naročiti, kot pa da vam to povedo oziroma da povedo sami hekerji. Ne. Zdaj, sveja omenjala se je ukrajinska, rekel, vojna. Ne. Dejansko, eden izmed predavateljev, ki je že bil danes tudi omenjen, je že pred leti napovedal, da se je ta kibernetska vojna začela takrat z zasedbo Krima. Takrat so hekerji izklopili 25% električnega omrežja enega izmed ukrajinskih dobaviteljev električne energije. Ne. In tudi zunaj se dogaja. Pravzaprav tole poteka od takrat, ko se je internet začel. Ne. In seveda se je treba zavedati, kakor hitro, ne, se priklopimo na internet, tako zelo hitro smo lahko tarča nekega napadalca. Zdaj, a ta sedi v Rusiji, a ta sedi v Ukrajini, a v Kitajski, Sloveniji. Ne. In kar je še zelo pomembno, je tole, da ti napadalci pridejo zelo hitro. Ne, jaz verjamem, da nijate rekel, časa raziskovati, koliko hitro je tole, pa jaz vam lahko povem, ne, za tale test, vidite, da je 8. maja, torej pred dvema dnevama sem naredil en test. Štartal sem nov strežnik, torej postavil sem nov strežnik na internetu, saj ni važno, kje je, ni bil v Sloveniji. Manj kot nekaj ura je nekdo prišel trkati na ta strežnik, torej preverjati, koliko dobro je bil ta moj strežnik zaščiten. Torej nekaj ur, ali pa včasih, če imamo srečo, celo nekaj minut traja tisti čas, ko postavite storitev, ko jo date v produkcijo, ko jo odprete in svetu, ne, traja, da prije nekdo trkat. Ne. Tule v tem primeru so prišli trkat z različnimi uporabniškimi imeni in gesli, ne, torej probavati, a obstaja kakšna Natalija, obstaja kakšen uporabnik rud s slabim geslom. Ne. Torej, toliko hitro traja. Zdaj, v tem času mojih 15 minut, ne, ne vem, a je kdo šel zračunati, mislim, da je bilo na 39 sekund, je neki vdor se zgodi. Ne. V tem času, ko jaz tule stojim, se bo zgodilo 32 vdorov. Ne, naj bi se zgodilo v tem času, če ste zašli pač sam toliko za statistiko. Zdaj, dosti vprašanje tudi, a ukrajinska kriza imela kakšen vpliv na samo slovensko, torej na sam slovenske storitve. Zdaj, kar lahko gledate tule, mi imamo takšne senzorčke postavljene po Sloveniji, pa tudi po tujini, ne. Videli smo nekaj, ni pa bilo, da bi se zdaj tole ultra prilivalo, torej, da bi nek napadi bili. Seveda, kar pa ne pomeni, da napadov ni bilo, ker tisti zelo sofisticirani napadi se bojo v tem šumu, rekel, napadov, ki te potekajo na samem internetu, lahko zelo skrili. Ni pa zdaj, da bi bilo tole nekako od tiste prelomnice videli tole huge increase. Ne. Je pa res, da mogoče Slovenija ali pa celo svet imel zelo dobro vajo konc lanskega leta, ko so odkrili eno zelo kritično pomanjkljivost in tudi Slovenija je dvignila tole nivo kibernetske varnosti, ne, po zakonu, ki to tudi omogoča, ne, da je bila neka testna vaja pred samo kibernetsko vojno, ki zdaj tudi zunaj poteka.
Zdaj, jaz sem si tule sposodil od CERT-a eno statistiko. Ne? Vidite, da Slovenija pač ni neki otoček, ki se ga ne bi splačalo napaditi. Vidite, da napadi cel čas rastejo, ne? Napadi vsakega leta več. In kar je bistveno, ne? Če še pogledamo z njihovega poročila o kibernetski varnosti 2000, vidite, da tile sredstva, ne, ki so povprečno odškodovanja, ne, torej v average govorimo, torej pomeni, da so nekatera više, nekatera nižja, so zelo visoka. Ne. Torej pomeni, zakaj bi bilo tule zanimivo? Zanimivo bi bilo, če bi ta denar, ki so ga plačali kriminalcem, podjetja, posamezniki, organizacije, mogoče tudi kakšno državno ali pa paradržavno podjetje, ne, namenili kibernetski varnosti, bi ta nivo bil tudi bistveno višji. Ne. In recimo, ne vem, za očifriranje podatkov 10.000 evrov, ne, nek average, je že kar nekaj denarja. Jaz vam lahko rečem, ne, če bi šli pogledati, da je to, rekel, kar spodoben vdorni test, torej cena spodobnega vdornega testa za preverjanje kibernetske varnosti ali pa varnosti samih sistemov. Zdaj, koliko pa imamo teh vektorjev napada oziroma kaj se vsega dogaja? Ne vidimo, da jih je nešteto. Ne? In vedno novi nastajajo. Ne? Tule videli smo, da se tudi, rekel, kriminalci prilagajajo trenutnemu trendu. Ne? In kriminalci grejo tja, kjer je denar. In izbirajo tiste najšipkejše točke. Torej, najšipkejše točke, ne, pa ni tehnologija. Ne? Najšipkejša točka je še vedno človek. Ne? In zakaj bi potrošili tok pa tok denarja, vrgli v različno, rekel, napade na samo tehnologijo, če lahko človeka zelo enostavno napajajo. Jaz vam lahko povem, da recimo pri naših simulacijah je success rate, torej uspešnost tistih, ki jih targetiramo, torej v primeru, da targetiramo 100 ljudi, bo ranga 30-40% ljudi še vedno padlo na simulacijo napada na ljudi. To pomeni, a bojo naložili neko datoteko dol, škodljivo kodo, a bo vnesli uporabniška imena in gesla, ne, ali bojo naredili nekaj tretjega, ne, še vedno je ta odstotek zelo, zelo visok. Kar pa je dobro, z leti pada. Pred 7 leti, ne bom rekel, koga smo targetirali, ampak smo targetirali zelo veliko, število je bil 60% ljudi. Torej 60% ljudi, torej v teh nekaj letih, vsej po naši statistiki, je padlo nekaj za polovico, kar je čist zvrijo. Zdaj, druga stvar, ne, katera je pa katera, ne vem, pametne, rekel, mesta, skupnosti in vse, kar prihaja, ne, je pa od enega človeka, katerega je voditeljica danes že omenila, ne, pa je že lepo povedala, vsaka naprava, ki je pametna, ne, torej pametna ura, jaz sem tam gledal zdaj našega ministra za digitalizacijo, nisem bil čist prepričan, da ima pametno uro ali ne, ne, ampak mislim, da je bila klasična. Ne. Vsaka naprava, ki je, on trdi, ne, ne, zme top ljudi na področju kibernetske varnosti, da je ranljiva. In verjemite mi, da je. Ni stvari, ne, ki jih ne bi uspeli pohekati. Pa lahko govorimo to o pacemakerih, lahko govorimo to o pametnih avtomobilih, ali pa ne na zadnje spolnih igračkah, kot smo videli pred leti, ko so ljudje celo kakšne spolne igračke uspešno pohekali in jih uporabili za to, da se jih lahko ljudje pol izsiljevali. Ne, in pri teh pametnih napravah, ne, poleg pametnih naprav imamo seveda ne spametne uporabnike, ne, ki nima veze včasih z kakšno varnostno pomanjkljivostjo, ampak imamo ko ljudi, uporabnike, ne, in tule zdaj govorimo o tisti osnovni digitalni ali o zaveščenosti, ali pismenosti, ali kibernetski higijeni. Ne. Tole, kar gledate, ne, so prosto dostopne odprte kamere v Sloveniji. Ne. Torej vidite, da ljudje brez težav namestijo kamere, jih odprejo na internet, zakaj, ker jih hočejo gledati tudi odkje druge, in te kamere vodijo mrskam. Ne. Tam mislim, da je sladoledar nekje, ne, jaz upam, da ni v Kranju, ne, ki je tule blizu, pa imajo dnevne sobe, pa imamo priveze, parkirišča, trgovine in najverjetneje tudi, kateri izmed teh feedov niso skladni za slovensko zakonodajo, ker najverjetneje po kakšnem GDPR-ju, ne, bi bilo lahko zelo sporno. Ne. Torej vidimo, ne, kje je zdaj tale raven. Pa da nimamo samo kamer, ne, imamo tudi kakšne zelo pametne stvari ali pa celo naprave, ali pa podjetja odprejo določene krmiljenje navzven. Ne. Tule je tudi sveže. Tole je vzeto, mislim, da 2 dni nazaj sem vzel.
Vidite, da imate naprave, ki jih lahko krmilimo od zunaj, brez uporabniških imen, brez gesel in brez hekanja, kar je še najbolj pomembno. Ker dan danes, ne, hekeri ne grejo, pa ne hekajo se tele stvari. Pač oni grejo na spletišča in ustrezno najdejo. Zakaj? Ker obstajajo iskalniki poleg Googla, ki znajo te stvari najti in jih enostavno, da tule jih imate. Ne? Vprašte, daj mi ti slovenske ruterje, ki jih imajo privzeta gesla in vam recimo iskalniki povejo, tule so, enostavno, tule jih vzamte. In zato poleg te kibernetske, tam reko, varnosti je dost pomembna tudi tale cyber higijena. Jaz sem imel srečo, ne, da sem bil mesec dni nazaj, tudi s podporo slovenske vlade in ameriške vlade, predaval v Kirgizistanu. A mislite, da je tam stvar kar drugačna kot tule? Nič ni drugačna. Ne? Tudi z istimi problemi se srečujejo, ne? Internet zelo dobro dela. Da, in isti ne, stvari, kot jih opažamo tudi tule, opažamo lahko po celem, reko, po celem svetu. In pa seveda en drug problem, ne, kar pa opažamo pri drugih, reko, predavanjih, ne, je pa problem, da se ljudje tudi ne zavedajo, ne, da če mu nekdo ukrade uporabniško ime in geslo, da dejansko dobi dostop do njegove digitalne identitete. Ne. In tega se ne zavedajo. Ne. Veliko večini stvari vprašam, kaj če vam nekdo ukrade, pa se rekla, ne, in pa ko jim razložiš, da dejansko te uporabniške imena in gesla vozijo do digitalne identitete, katera etični oziroma neetični heker lahko zelo hitro zlorabi in v 40 sekundah napiše en zelo dober mail na en vladni naslov in povzroči en taki mali kaos v imenu tistega, ki te digitalno identiteto ukrade. Jaz sem ponovadi, ne, vedno pravijo, ja, Milan Gabar straši povsod ljudi, ne, ampak imamo tudi dobre stvari, ne, pa tri bomo izpostavil. Katere tri? Definitivno, za ne vem, koliko je srednje pa malih torej MSP-ev, podjetij tule se je izkazalo, ne, tule jaz pozdravljam, tole je bila definitivno dobra odločitev države za kibernetske vaučerje, torej katere so se lahko pomagale majhnim podjetjem, da so tudi dobile možnost, da se varnostno preverijo. In lansko leto vam lahko rečem, da smo popucali tok kibernetskih luken v teh malih in srednjih podjetjih, ne, kot še nikoli do zdaj. Ne, tako da kibernetski vaučeri so bili ena izmed zelo dobrih stvari. Druga stvar, katera je, ne, zdaj v zadnjih dveh letih, pa jaz sem tudi bil zraven, zato lahko govorim oziroma pač pomagal izobraževati, se je Slovenija postavila na kibernetski zemljevid v sami Evropi. Torej pomeni, da smo tudi začeli mlade, nadobudne študente, dijake pošiljati na tekmovanje. Glih prejšnji teden se je končalo tekmovanje, katere bojo spet v jeseni šli na samo tekmovanje. Tako da jaz apeliram, če imate otroke, ki jih veseli kibernetska varnost, ali pa jih zanima celo druga smer, torej tista negativna, dajte jih raje preusmeriti na ta pravo, reko, etično smer. In pa seveda ne moremo najzahtevnejše vaje, ker je mislim, da tudi niste Tonin bil, tule se je pa pokazalo, ne, ena izmed takih, reko, pregovorno slovenskih slabosti, katero smo sposobni bili iti preko, ne, da v eno prostor zaprete 30 najboljših strokovnjakov, vključno z njihovimi egoji, ne, različnimi firmami, tekmovalne, ne, torej konkurente med sabo in vlečejo vsi v isto smer, torej da ustrezno predstavijo Slovenijo in dokažejo, da smo zelo dobri na kibernetskem področju. In jaz lahko rečem, jaz sem sodeloval lani, sem sodeloval tudi letos, da je tole bilo eden izmed super dogodkov, ker se je lahko pokazalo, da Slovenci znamo tudi skupaj stopiti. Zdaj pa čist na koncu še tri stvari, ne, katere se mi zdi izpostaviti. Ena je definitivno, ne, za je vožnjo varno po internetu, ne, oziroma po cesti, ko smo se prepeljali, rabimo vozniško, rabimo narediti test, po internetu ga ne rabimo. Tako da definitivno ena prva stvar, katera za bodoče ministre ali pa nove, torej pač varno vožnjo po internetu. Druga je definitivno izobraževanje, kar se je začelo zdaj z URSIV-om, pa tudi z nekimi raziskovalnimi projekti, in pa več sodelovanja. Zakaj? Ker jaz pravim, ne, več sodelovanja med deležniki, ne, pač vsak Slovenija ima svoj vrtiček, kjer ga to lepo obdeluje in bog ne daj, da stopi kdo do njegova not. Zakaj?
ker je sharing is caring, pa jaz tole slovenski in pol pripustim, da ustrezno prevedejo. Zakaj? Ker sodelovanje je tisto, kar lahko tudi naredi tudi kibernetski svet ali pa kibernetsko varnost Slovenije še bistveno, bistveno boljše in s tem tudi zaključil. Hvala lepa. Spoštovane, spoštovani, lep pozdrav še z moje strani, lep pozdrav z strani Inštituta za digitalizacijo, ki se je za raziskavo o kibernetski varnosti občin in občinskih ustanov odločil iz dveh razlogov. Prvi razlog je ta, ker trdno verjamemo, da digitalizacija ni tehnološki izziv, temveč je družbeni izziv, gre v bistvu za spremembo miselnosti, katero moramo doseči, vkolikor želimo premagati novodobne moderne izzive, katerim smo soočeni. Drugi razlog pa je v bistvu ta, da verjamemo v eksaktnost, verjamemo v argumente in verjamemo v to, da lahko le z raziskovanjem, z strokovnim proučevanjem fenomenov digitalizacije in vsem, kar je s tem povezano, pridemo v bistvu do neke strokovne, poglobljene razprave, ki lahko producira tudi zelo oprijemljive, trajnostne in dolgoročne rešitve za izzive. Dovolite, da vas v 15 minutah popeljem skozi raziskavo, rezultate raziskave, ki v bistvu, kot ugotavljam, v dobrišnji meri potrjujejo vse, kar so moji predhodniki danes v bistvu že izrekli. Kibernetska varnost občin in občinskih ustanov, raziskava je potekala v mesecu aprilu do začetka meseca maja. Ključne tematike, ki smo jih pokrili v tej raziskavi, pa so trenutno stanje kibernetskih zaščit, odgovornost za njihovo upravljanje in vodenje, pa nivo znanj in kompetenc zaposlenih, ki so potrebni oziroma ki so, ter stanje primernost obstoječe opreme, strukturiranost obstoječega stanja in nadaljnega razvoja. Metoda izvajanja je bil spet spletni vprašalnik, bilo je 14 vprašanj, od 212 občin pa je v celoti odgovorilo 58 občin, za kar se tudi vsem iskreno zahvaljujemo. Delež je torej 27%, kar tudi v bistvu nekako zadošča, da lahko vse na tej neki površinski ravni, recimo temu, dajemo neke pragmatične napovedi, za katere pa upam, da bo v naslednjih letih tako interes kot tudi sredstva, da se bomo lahko različni deležniki v državi poglobljeno lotili tega področja in tudi prišli do tistih res, do tistega srža, izzivov srža samih težav. Sodelujoči v raziskavi pa so bili direktorji občinskih uprav, vodje IT služb, vodje oddelkov za razvoj. Pa če se najprej dotaknem stanja kibernetske in informacijske varnosti, se prav vsako vprašanje je v bistvu tematsko nagovarjalo eno področje. Kar 44% deležencev v raziskavi je odgovorilo, da menijo po samo oceni, da so srednje varni, nadaljnih dobrih 40% pa meni, da so bolj varni. Se pravi, skupno skoraj 90% vprašanih meni, da so srednje oziroma bolj varni. In kot bomo kasneje v sami predstavitvi tudi videli, gre zelo jasno za varnostni paradoks, pri čemer se na videz manj privlačna tarča, manj posveča v bistvu svoji zaščiti, zaradi česar postane tudi bolj privlačna za same napade, kar je moj predhodnik v bistvu prej omenil s tem, ko je govoril o trkanju. Če se premaknem naprej, v zvezi z verjetnostjo kibernetskega napada je treba poudariti, da če so včasih bili izvajalci teh napadov samo države oziroma neke večje interesne skupine z zelo globokimi žepi pa resursi, je temu danes drugače. Danes so lahko izvajalci suverene države, posamezniki, interesne skupine, organizacije, lahko pa tudi družba sama. In to, da je lahko družba sama protagonist kibernetskih napadov, informacijskih napadov oziroma zlonamernih incidentov, se je do neke mere pokazalo ravno v nedavnem konfliktu oziroma konfliktu, ki še vedno traja med Ukrajino in Rusijo. V tej hibridni vojni so za razliko od prejšnjih situacij sodelovali najrazličnejši akterji, deležniki, ki povečujejo verjetnost uspešnih kibernetskih napadov ravno zaradi različnih pristopov in z različnimi znanji ter bistveno manjšo potrebo po resursih za uspešen napad, kot pa je bilo to v preteklosti. Kar 50% respondentov meni, da je uspešen napad srednje verjeten. Dobra tretjina pa meni, da je majhna verjetnost za takšen napad. Nihče pa ne meni, da je napad zelo verjeten.
ponovno opažamo varnostni paradoks, kjer nekako med občinami očitno prevladuje stališče, čisto domače rečeno, se mi smo pa premajhni, mi pa nismo relevantni, imamo premalo računalnikov, nas pa že doben ne bo napadel. Podobne ugotovitve ugotavljamo pri stanju kibernetske zaščite in verjetnost napadov po regijah. Ne. Lahko si v bistvu ogledate, da so povprečna verjetnost napada je 2,5, lahko pogledate, da nekatere regije v bistvu malce izstopajo, kot tudi v bistvu pri pripravljenosti napad, ker je v bistvu povprečna ocena nekje 3,2. Zdaj, ker nismo imeli poglobljene kvalitativne raziskave, zakaj je temu tako, lahko sklepamo, da je v bistvu glavni razlog verjetno ozaveščenost. Seveda, če bi šli v podrobnosti, bi verjetno ugotovili, da so določene korelacije z gospodarstvom, se pravi, katera podjetja so v kateri občini, da so korelacije z izobraževalnimi ustanovami ter razvitimi digitalnimi kompetencami lokalnega prebivalstva. Ampak to je nekaj, kar je nedvoumno potrebno v prihodnje dodatno raziskati. Zakaj? Zaradi tega, ker je lahko to zelo močen pokazatelj različnega digitalnega razvoja oziroma digitalnega razkoraka med regijami. In ravno to regionalno medobčinsko povezovanje je nekaj, kar bo tudi na koncu identificirano kot ena izmed ključnih ugotovitev in tudi priporočil za učinkovito naslavljanje kibernetskih izzivov. V zvezi z izkušnjami z kibernetskimi napadi je najprej potrebno omeniti, da je v letu 2020 kar 44% kibernetskih napadov, ki so zahtevali finančno odkupnino od napadenih tarč, bilo usmerjenih v občine in občinske organe. To je gromozanski delež. In kot je v bistvu že moj predhodnik prej povedal, seštejte statistiko uspešnih napadov v enem letu, seštejte, pomnožite to z številkami, ki so bile predstavljene in videli boste, kako katastrofalno veliki zneski so to za katere se v bistvu gre in ki oškodujejo ne samo tisto občino, kjer se to zgodi, oziroma tisto mikroenoto, ampak celo družbo. Pri kibernetskih napadih se moramo še zavedati psihološkega učinka. Strah je tisti, ki ljudi odvrača od sprejemanja sprememb. Strah je tisti, ki ljudi odvrača od tega, da grejo s korakom naprej. In kibernetski napadi, uspešni kibernetski napadi, povečujejo ta strah. Povečan strah pa negativno vpliva na to, kako kot družba reagiramo na tehnološke spremembe, kako jih sprejemamo in kako se na nje odzivamo. 65% je izreklo, da so bili že priča napadu, kar v bistvu nekako potrjuje statistiko, razloge in sama dejstva, koliko je teh kibernetskih napadov v današnjem času. Ampak pazite, 31,6 je reklo, da ne ve, oziroma da napada, da niso bili priča napada, oziroma da ne vedo. V teh 30% se skriva zelo velik delež tistih, ki so bili žrtve kibernetskega napada, ki so ga doživeli, ampak tega ne vedo. Zaradi tega, ker en kup kibernetskih napadov, incidentov, ki se zgodijo, nikoli ne pridejo v javnost, oziroma pridejo, kot smo videli na začetku, v javnost šele po 200 plus dneh. Ne? Zato bi se verjetno ta delež, če bi raziskavo z istimi ponovil čez nekaj časa, verjetno korenito spremenil. V zvezi z ustreznostjo obstoječe podpore in zaščite ugotavljamo, da 75% respondentov meni, da sta zaščita in podpora ustrezni. Zdaj, na tej točki bi se ustavil in prebral varnostni paradoks. Tarča, ki se zdi manj privlačna, bo imela šibkejše varnostne sisteme, kar jo paradoksalno naredi privlačnejšo za napad. V tem kontekstu je izjemnega pomena tudi varnostna kultura. Se pravi, v tem primeru zelo jasno vidimo varnostni paradoks, ki ga bodo vprašanja v nadaljevanju, ki pa govorijo o strategiji kibernetske varnosti, še okrepila. Torej, to je tisti point, ko sem pač v bistvu prej govoril. Ne. Navidezno mišljenje, da sej smo premajhni, sej nismo relevantni, sej nimamo dovolj velikega sistema, da bi se nam lahko karkoli zgodilo oziroma da bi nas kdorkoli sploh ciljal. V zvezi s strojno in programsko opremo se je 65% vprašanih izreklo, da menijo, da strojna in programska oprema ne potrebujeta obnove, ne potrebujeta nadgradnje. Tukaj bi se ponovno navezal na prejšnji slajd in varnostni paradoks. Ne. Izziv je namreč hiter tempo tehnološkega napredka, pri katerem enostavno ne vemo in se ne zavedamo, kako hitro je oprema programska in strojna
zastarela, outdated, kako hiter odkrijejo nove pomankljivosti, oziroma da programska oprema in strojna oprema že v samem začetku vsebuje ta ranljivosti. Lahko rečemo temu po domače izvirni greh digitalne tehnologije. Vsaka digitalna tehnologija ima ranljivosti, ki so predispozirane v sistemih. V zvezi z varnostnim kopiranjem so mi bili prijetno presenečeni, saj je kar 90% vprašanih se izreklo, da izvajajo varnostno kopiranje, kar je pohvalno, je super, je pa potrebno pri tem tudi poudariti, da je izjemnega pomena, kako varnostno kopiramo, kakšne metode, kakšne načine za to uporabljamo. Je pa varnostno kopiranje zagotovo eden izmed boljših načinov, boljših ukrepov, kako zaščitimo podatke in informacije, bodi si pred fizičnim uničenjem, bodi si pred digitalnim uničenjem. Če se premaknemo na relevantnost strateških dokumentov, to je za moje pojme v bistvu tudi ključno vprašanje, ki je podalo ključni odgovor. Kar 70% se je izreklo, da nimajo izdelane strategije kibernetske varnosti oziroma podobnega dokumenta. 20% jih ima, pozor, 10% pa jih tega ne ve. Se pravi, 10% ne ve, ali na občini to imajo ali ne. In tukaj želim izpostaviti v bistvu relevantnost same strategije kibernetske varnosti. Kot vidite v bistvu od spodje na dnu slajda, strategija predvideva premik od nekega reaktivnega delovanja, ukrepanja v primeru kibernetskih anomalij, kibernetskih napadov, k nekemu proaktivnemu varnostnemu pristopu, ki omogoča, da učinkovito, pravočasno, predvsem pa strateško naslavljate izzive po nekih korakih, kot je bilo na začetku seveda dogovorjeno. In ta strategija je nekaj, kar v bistvu izkazuje ta varnostni paradoks. Na eni strani vidimo zelo visoko precenjevanje, zelo neko visoko mnenje, zelo pozitivno stališče, zelo visoko prepričanost o lastni varnosti, o lastni zaščiti. Po drugi strani pa vidimo, da večina respondentov niti nima, bom rekel, teh krovnih dokumentov, kjer se vse politike, kjer so vse strategije, kjer so vsa delovna mesta, kjer so vse delovne naloge, vsa strokovna izobraževanja in vsi drugi načrti skupaj z tem, kako se upravlja z informacijskimi sistemi, definira in opredeli. V kontekstu analize obstoječega stanja ugotavljamo, da 70% nima analize, ne ve kje, ne ve kaj je v bistvu začetna točka v njihovi občini. In to je velik problem pri odzivanju na same incidente in v bistvu pri samem načrtovanju. Se pravi, če ne vemo, kje smo, če ne vemo, iz kakšnega začetnega stanja izhajamo, če ne vemo, kakšna je realnost, kako bomo lahko učinkovito, uspešno in trajnostno načrtovali ukrepe. Težko, ne bomo jih mogli. Če se premaknem na strokovna izobraževanja, 55% vprašanih še ni bilo na izobraževanjih z področja kibernetike, kar nekako jasno podpira že izrečena stališča danes, da je razvoj ustreznih digitalnih kompetenc izjemnega pomena. Digitalizacija, kot sem že na začetku omenil, je po našem mnenju družboslovni izziv. Gre za to, da je potrebno miselno spremeniti, da lahko miselno spremeniš, potrebuješ znanje, potrebuješ informacije. Informacije, znanje lahko pridobiš samo z učinkovitim, uspešnim razvojem digitalnih kompetenc. Poleg tega pa učinkovit razvoj digitalnih kompetenc vodi tudi v razvoj uspešne, učinkovite digitalne kulture in še posebej varnostne kulture. Kot je pa tudi že moj predhodnik povedal, je pa človek tisti faktor, ki dan danes še vedno in verjetno vedno bo najbolj vpliva na to, ali se bo nek poskus napada tudi uspešno končal. V zvezi z odgovornostjo za zagotavljanje varnosti ugotavljamo, da ima 70% respondentov zunanje IT, se pravi na nek način outsourca IT storitve v svoji občini, občinskih institucijah. 21% ima IT strokovnjaka zaposlenega na občini, kar ponovno izkazuje začetni problem, o katerem smo že spregovorili danes, pomankanje ustreznih kadrov. Zdaj, to je širši problem. Kot je bilo že omenjeno, to ni problem samo Slovenije. Vemo za statistiko iz Združenih držav Amerike, kjer nekaj milijonov IT strokovnjakov primankuje. Gre za širši problem in zaradi tega gre tudi za strateški cilj, ki ga je potrebno naslavljati v okviru strategije države s področja digitalizacije, ki je potrebno nagovarjati v okviru regionalnih strateških dokumentov s področja digitalizacije. Zavedati se je potrebno, močan IT sektor
Močna IT struktura na lokalni ravni je izjemnega pomena za nacionalno varnost države, saj so občine pogosto tiste vstopne točke, skozi katere je mogoče ogroziti, kompromizirati državno infrastrukturo, pa niti ni nujno državno infrastrukturo, ampak normalno delovanje družbe. Če se premaknem ključnim ugotovitvam, zdaj, glavne skrbi in strahovi, ki so jih nekako občine izpostavile, povezane z kibernetsko varnostjo, so v bistvu neodobreno dostopanje do občinskih in drugih podatkov, se pravi problematika informacijske varnosti. Gre za krajo podatkov, gre za spreminjanje in zlorabo podatkov, gre za izbris podatkov ter za onemogočenje dostopa do podatkov. To je seveda gromozanski problem, ki je tudi regulativni problem, hkrati je pa tudi povsem problem ozaveščanja. Ne? Se pravi, problem nastane, ko izgubimo v bistvu kredibilnost informacij, ko ne moremo več zagotavljati avtentičnosti informacij, ko ne moremo več z gotovostjo trditi, to so prave informacije, to so naše informacije. Ko smo enkrat na tej točki, imamo zelo velik problem zaradi tega, ker se začnejo v javnosti, v družbi oblikovati različne percepcije, različne alternativne resnice, ki ne temelijo na kredibilnih, relevantnih, zanesljivih informacijah. Drug strah, drug izziv je vdor v IT sisteme in onemogočanje delovanja strojne in programske opreme. Nadaljno pomankanje znanj in kvalifikacij za uporabo kibernetskih zaščit, pa slabo poznavanje pravilnega postopanja ob kibernetskem incidentu, kar je pa seveda tudi na nek način normalno, logično. Sej, če nismo bili izpostavljeni kibernetskim napadom, če se nismo z njimi ukvarjali, potem vsaj v praksi ne moremo imeti izkušenj, kako postopati ob teh kibernetskih izzivih. In kot boste videli v nadaljevanju, imamo nekaj predlogov, ki pa omogočajo zapolnjevanje teh vrzeli. Kot zadnji strah oziroma skrb kategorija je pa pomankanje strukturiranosti in organiziranosti vodenja ter uporabe kibernetskih zaščit. Se pravi, se spet v bistvu vračamo k temu, kar že ugotavljamo, manjka strateški krovni dokument, ki bi v bistvu začrtal te neke smernice, ustrezne strukture ter ustreznega organiziranja, kar se tiče vodenja, uporabe oziroma, bom rekel drugače, kriznega menedžmenta ob kibernetskih incidentih. Nadaljno, ključne ugotovitve so tudi torej manko strateškega naslavljanja kibernetske varnosti v okviru nacionalno varnostnega sistema Republike Slovenije ter medobčinskega povezovanja, se pravi regionalnega povezovanja na tem področju, povezovanje v okviru skupnih občinskih uprav na področju zagotavljanja kibernetske varnosti. Manko strategije kibernetske varnosti pa se odraža v naslednjih značilnostih. Se pravi, precenjuje se nekako obstoječa kibernetska informacijska zaščita, kar vodi v varnostni paradoks. Nejasna je odgovornost ter delitev delovnih obveznosti, manko je jasne organizacijske strukture na področju kibernetske informacijske varnosti, nesistematično je pridobivanje razvoj znanj ter kompetenc področja kibernetike in informacijske varnosti, razpršenost IKT sistemov po lokalnih skupnostih, se pravi, ni neke standardizacije, manko je enotne metodologije za preprečevanje in odzivanje na kibernetske napade ter incidente, ter seveda manko prenosa dobrih praks med različnimi lokalnimi skupnostmi. Se pravi, občine kot generator izmenjave dobrih praks na tem področju. Po našem mnenju so občine tiste, ki bodo z vidika bottom-up pristopa lahko zagotavljale največ tako teoretičnega kot tudi praktičnega znanja za učinkovito ter uspešno naslavljanje izzivov kibernetske varnosti. In še zadnje, raziskava torej osvetljuje relevantnost celostnega, holističnega pristopa k digitalizaciji in digitalni transformaciji, kjer so področja, kakor so digitalna kultura, digitalne kompetence, kibernetska varnost, digitalne rešitve v podporo procesom, pa digitalno komuniciranje ter delovna mesta, ki so čedalje bolj digitalna, med seboj prepletena in soodvisna. In jaz rad veliko krat rečem, da je kibernetska varnost zelo podobna požarni varnosti. Ključna razlika je ta, da pri požaru se zelo hitro pa zelo jasno upečemo, zelo hitro in jasno začnemo kašljati, zavohamo ali pa pred sabo vidimo uničenje. Pri kibernetiki tega ni. Dva koraka, s katerimi je pa mogoče postaviti temelje učinkovite kibernetske ter informacijske varnosti občine, pa sta. Prvič, celovita analiza obstoječega stanja,
v občini na področju kibernetske informacijske varnosti, tako z mehkega vidika, kot tudi z praktičnega, se pravi z izvedbo penetracijskih testov, z izvedbo socialnega inženiringa, ter priprava krovnega strateškega dokumenta, strategije kibernetske varnosti, ali kakorkoli je že ta dokument poimenovan, skladno z uveljavljeno metodologijo na tem področju. To bo omogočilo jasno zasledovanje vnaprej postavljenih strateških operativnih ciljev, jasno merjenje napredka v smeri večje, ustreznejše kibernetske varnosti ter seveda jasno ukrepanje, ko pride do kakršnihkoli kibernetskih incidentov. Takole, na tej točki sem zaključil svojo predstavitev. Najlepša hvala. Program konference nadaljujemo z okroglo mizo, ki jo bo vodil izredni profesor na Fakulteti za varnostne vede Univerze v Mariboru, dr. Blaž Markl. Prosim, izvolite. Lepša hvala za besedo. Lep pozdrav še v mojem imenu. Najprej nekaj besed, če se lahko navežem na kolega v kibernetski varnosti, da naredimo neko vod. In sicer zagotavljanje kibernetske varnosti danes pomeni nek pomemben segment zagotavljanja celotne družbe. Iluzorno je razmišljati, da se bodo grožnje, kar izginile. Jaz mislim, da se bodo samo še povečevale. Pomembno pa je, da znamo te grožnje identificirati, da se znamo na te grožnje pravilno odzvati in pomembno je, da imamo scenarije, kako v primeru kibernetskih napadov ravnati. In ob tej priliki imamo danes med nami super goste, vsakega iz svojega področja, ki jim bomo zastavili seveda nekaj vprašanj na temo kibernetske varnosti. Zato bi prosil najprej predstavnika Microsofta, gospoda Ratko Mutočiča, če se nam pridruži. Hvala lepa. Potem bi prosil, danes ste ga že poslušali, Milana, direktorja Virisa, prosim, če se nam pridruži. Predstavnika Sicerta, gospoda Gorazda Božiča. In pa predstavnika sekcije za kibernetsko varnost pri gospodarski zbornici Slovenije, Mihaela Naglja. Miha, izvoli. Z nami je tudi redni profesor dr. Iztok Podbregar, dekan Fakultete za organizacijske vede Univerze v Mariboru. Izvolite. In pa podpredsednik vlade, minister za obrambo, magister Matej Tonin, ki pa bo ob tej priliki tudi povedal nekaj uvodnih besed. Hvala lepa. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Zavedam se reka nekdanjega avstrijskega kanclera, ki je rekel, dolgi govori premikajo stole, kratki pa ogrejo srce, tako da bom poskušal te njegove misli tudi izpolniti, ampak kljub vsemu ne morem pa mimo naslednjih misli. Ne. Slovenija je varna država, po različnih kategorijah, ko se razvrščajo po lestvicah, je Slovenija praktično vedno uvrščena med 10 najvarnejših držav na svetu. Kar je seveda super stvar, pa tudi kakšno stransko negativno posledico. To pa je, da se v Sloveniji varnost dojema kot nekaj samoumevnega, kot nekaj, kar je vedno prisotno in za kar ni potrebno ničesar posebno skrbeti. In posledice so pa tukaj. Ne? Mi se vsak dan bolj soočamo s težavami, ki jih dejansko realno začutimo šele takrat, ko pridajo in potrkajo na naša vrata. Sami lahko spremljate v živo, ne, kakšne borbe imamo, da zgolj zagotovimo opremo za to čist klasično konvencionalno varnost, ne, tukaj so bitke silovite, seveda pa so bitke tudi na drugih področjih, ko se vlaga recimo v kibernetsko varnost. In v zadnjem obdobju smo imeli recimo napad na ProPlus oziroma PopTV, pa smo nekoliko bolj začutili, kaj to pomeni. Bil je tudi napad na Revoz. V teh preteklih 2 letih sem govoril s številnimi podjetniki, ki jim je nerodno priznati, da so bili napadeni, da so plačali po 50 000 evrov, nekateri tudi po 100 000 evrov raznih odkupnin, zaradi tega, da so jim odklenili sisteme.
in tega niti ne povedo. Tako da ta stvar je še mnogo širša, kot pa se morda zdi. In varnost in o varnosti lahko govorimo na različnih področjih. Če se recimo dotaknem NATO-ove klasifikacije, ki govori o petih domenah delovanja, od zemlje, pa potem zraka, vode, v zadnjem obdobju tudi do vesolja, je kibernetski prostor zagotovo eden izmed tistih, kjer so boji najbolj siloviti. Zdaj, to, kar spremljamo v Rusiji, bi rekel, je stara klasika, medtem, ko se pa boji v kibernetskem prostoru na različnih ravneh z različnimi akterji praktično dogajajo vsak dan. In zato tudi to kibernetsko domeno oziroma kibernetsko plat obrambe države vsak dan bolj razvijajo. Celo več, 16 članic držav NATO ima ofenzivne zmogljivosti, kar pomeni, da lahko tudi svojimi ofenzivnimi zmožnostmi določene stvari obrnejo v eno, v drugi smer ali pa se na takšen način tudi branijo. Zdaj, kaj to konkretno pomeni? Recimo Nizozemska ima ofenzivne kibernetske zmogljivosti in so predstavili konkreten primer, ko so jih ruske tovarne njihovih kibernetskih vojakov konstantno napadali njihova podjetja ali pa tudi poskušali krasti njihovo intelektualno lastnino, je njihova enota za ofenzivne kibernetske aktivnosti enostavno posameznika, Rusa, ki deluje v tej tovarni, napada na takšen način, da mu je poslala elektronsko pošto na njegov domači naslov in mu v njegovem stanovanju prižgala in ugasnila luč in ga na te stvari opozorila. Da tokrat so pristopili zgolj z prižiganjem in ugašanjem njegove luči v njegovem lastnem stanovanju, ukolikor bo svojim delom nadaljeval tudi v prihodnosti, bodo nadaljeval z mnogo hujšimi aktivnostmi. In v tistem trenutku so se iz tistega naslova tovrstni napadi nekoliko umirili. Po podatkih, ki jih imamo, so vse iz ruske strani zdaj napadi na različne infrastrukture nekoliko manj intenzivni, ker vendarle se fokusirajo okrog vojne, pa tudi okrog borbe za narativ. Ogromno ene energije vlagajo v to, da poskušajo širom po Evropi prodati njihovo videnje ali pa njihov pogled na trenutno, ko že oni rečejo, posebno operacijo v Ukrajini. Zdaj, jaz dvomim, da so uspešni, čeprav tudi v Sloveniji imate posebno izpostavo spletnega portala, ki se trudi in to njihovo resnico tudi prodaja naprej. In da ne bom zašel, da se ne bodo premikali stoli, ne pa vaša srca, bi vendarle zaključil s tem, kaj pa smo kot država ali pa kot ministrstvo za obrambo storili, oziroma kaj so naši plani za v prihodnosti. Potem bi rekel, da bo ena izmed največjih stvari, ki jih bo ministrstvo za obrambo naredilo, in je to že ongoing projekt, je pa vzpostavitev Cyber Range-a, ko bi to rekel po slovensko, kibernetskega vadišča. Gre za milijonski projekt, kjer bomo ne samo državni upravi, ampak tudi slovenskemu gospodarstvu ponudili možnost, da svoje sisteme dobesedno duplicira, kopira v poseben sistem, v posebno spletno vadišče, kjer se bodo lahko brez škode za te njihove sisteme trenirali ali pa delali neki vdori, neki testi. Skratka, ta poligon bo omogočil, da bodo podjetja v polnosti testirala svoja omrežja in pa tudi svoje informacijske sisteme. In na takšen način bodo brez škode, brez kakršnihkoli večjih posledic, lahko do zadnje decimalke, če želite, stestirali svoje zmogljivosti in pa tudi svojo robustnost sistema. Ena stvar, ki jo delamo in ki jo je že Mark Boris Andrijanič, minister za digitalizacijo, omenil, pa je tako imenovane kibernetske rezerviste. Slovenska vojska ima profesionalno sestavo, pa ima tudi pogodbene rezerviste, ki jih v posebnih trenutkih upokličemo in pridajo za nek čas na dolžnost. Seveda govorim spet za konvencionalno vojsko. Na področju kibernetike, ki pa postaja vsak dan pomembnejša in pa ključnejša,
Imamo pa v javni upravi, pa tudi v slovenski vojski, konkretne primere, da enostavno nismo sposobni pritegniti najboljših kadrov. Ker je plačni sistem popolnoma nezanimiv. Moram reči, da obveščevalno varnostni službi zaposlimo takoj 10 informatikov, kibernetikov, takoj potrkate, prijete, se zaposlite. Ne? Tisti, ki zdaj tam so, so zaradi ziva, ne zaradi denarja. Ker v privatnem sektorju lahko dobijo takoj dvojno, trojno plačo tistega, ki jo imajo naprimer v javnem sektorju ali pa v naši obveščevalno-varnostni službi. Zdaj, pred dvemi leti smo poskusili z nekim modelom v okviru vaje Locked Shields, ki je bila danes že omenjena. Moram reči, da gre za zelo specifično pa zelo dobro NATO-vo vajo, ker ni neko navidezno premikanje in treniranje tako na suho, ampak je vaja v živo, kjer se vzpostavljajo posebni sistemi, kjer ekipa v Estoniji igra red team, tako imenovano napadalca, kjer se vzpostavljajo posebni sistemi in za banke, in za elektrodistribucijo, posebna enota, skratka, dobesedno simulirajo državo in potem so posamezni timi, ki tekmujejo pri obrambi te države ali pa, kot se pokliče dodatno NATO pomoč, pomagajo drug drugmo, da se te sisteme branijo. In moram reči, da je letos Slovenija dosegla izjemen uspeh in to je 6. mesto med 24 tekmovalci. Meni se zdi to vsekakor izjemno. Je pa to kombinacija privatnega sektorja, slovenske vojske in ministrstva za obrambo. Pred dvemi leti smo s tem poskusili, da vidimo, kako bi to stvar uparala skupaj, kako bi lahko v nekih oteženih okoliščinah kot slovenska ekipa z ramo obrami deloval, ko nam kakršnakoli stvar grozi. In obnesel se je zelo dobro, moram reči, no, da naši fanti vojski so bili sicer malo presenečeni, so rekli, to nečke veliko fante in dekleta ne govorijo, postavijo se pred računalnik, delajo, ne, edina stvar, ki imajo zahtevo, ne, to je bilo nekaj novega v vojske, ne, hočejo imeti Red Bull pa Snickersa, ne. Tako da tudi te stvari smo zagotovili in mislim, da rezultati so vsekakor tu, kar je pa ključno in kar je pa pokazalo, ne, da pa imamo znanje, da to znanje je kvalitetno, da rabimo samo način, kako to znanje uporabiti v nekih hudih ali pa težkih primerih. In zdaj načrtujemo tako imenovano kibernetsko rezervo, kar pomeni, da ker ne moremo plačati vrhunskih strokovnjakov, lahko pa jih za posebne primere zgolj upokličemo in jih za tisto delo tudi plačamo, ampak bi to pomenilo, da bi večji del teh kibernetskih strokovnjakov delovali v privatnem sektorju, tam, kjer delajo, se usposabljali, vrhunsko delovali in takrat, ko bi jih pa država potrebovala, bi pa naredili nekaj podobnega, kot smo naredili za vajo Locked Shields, se pravi, najamamo neko telovadnico, dobimo Red Bull in Snickers in pač z ramo obrami delamo za obrambo Slovenijo. Moram reči, da nas čaka še veliko dela, ne, ko primerjam stvari, ki so v Sloveniji in pa tiste, ki imajo nekatere drugo NATO-ve države, bi rekel, da je še dolga pot pred nami, ampak bistvo ne, da vemo smer in potem, če vemo smer, bomo tudi cilj lažje dosegli. Hvala lepa za vašo pozornost in srečno. Hvala lepa gospodu ministru. Zdaj pa k vprašanjem in ostalim kandidatom. Prej smo že govorili o kibernetski odpornosti. Kibernetska odpornost pomeni, da družba, država prepozna izzive, se hitro odzove, zna ukrepati v varnostnih incidentih in tako dalje. Slišali smo že nekaj zgodb o incidentih, nekaj zabeleženih, nekaj nezabeleženih in pa seveda tudi o pomankanju kadra. Pa bi naslovil prvo vprašanje. Mnenje o kibernetski varnosti v Republiki Slovenije. To so vaše osebne mnenja, vsi ste seznanjeni z številom incidentov, dobite nekak občutek in pa seveda tudi s tem, kako je z odzivnostjo na te incidente. Splošno, hitro, prosim vsakega postavek 2 in potem tudi pod vprašanje, ali dejansko poznamo število incidentov, ki se zgodijo. Nekaj jih seveda beleži CERT, ne? To poznamo,
Nekaj pa je tudi incidentov, kjer družbe ne razkrivajo tistega, kar se v realnosti zgodi, ne prijavljajo, ampak še vedno ti incidenti terajo neko kolateralno škodo na strani družbe in pa na strani seveda tudi, kako bi rekel, finančnega sektorja. Zdaj bi poprosil najprej predstavnika Microsofta na vprašanje o mnenju o kibernetski varnosti Republike Slovenije, seveda z vidika podjetja, ki je predstavljate, Microsofta, ne? Ker vsi uporabljamo Microsoftovo orodja. Tako da izvolite. Okay. I apologize, I will use English language. I can speak Croatian and Slovenian not that much. Next time maybe. So I think the role of Microsoft, but not just Microsoft, all the technology partners, is to start and to nurture the partnership with the government or companies which are working in the security. We don't track incidents, we don't know, or we shouldn't know these things, right? What we can do, we are working with the organizations like CERT or anyone who has the global agreements and provide some of the data that we collect as a global network, right? So what we do know, and for the specific countries, you can go to our website and you will see the reports and digital defense and what's happening in Ukraine and how we are helping with this and so forth. And we'll see that we do communicate a lot of information under the specific rules and under the specific programs, right? What we do track, we track adversaries, we track state attacks and so forth, but we don't go into like specific numbers of, how many incidents are in Slovenia and so forth. I think that gentlemen here will be much more in better position to talk about these numbers and so forth, right? Now, what is important that Slovenia and not just Slovenia, like in my region, which is Central Eastern Europe, you can divide a big countries with, let's say, a lot of potential in the terms of damage that you can do, a lot of very significant things that you can attack. And then the ones, and you saw the report, which think of themselves as a smaller, not that significant. Now, just to give you the example, it's probably enough just to find one loophole in the country to penetrate something which is much bigger and more important. Given that we are very much interconnected, European Union, but also other connections, like you can use that loopholes to actually access another resources. And why I think this interconnection is super important, and why we need to communicate these numbers and activities and so forth. If you look at, for example, if you look at European Union, and these are the numbers which are not Microsoft, this is European Union numbers, right? Slovenia, for example, exports or communicates over 1 petabyte of data every month, right? These are the official numbers. And when you look at the structure of the data which is communicated in between, right, you would see that public administration and, public safety, national security, so something which doesn't belong to the private sector or something which is coming from the economy part of the country is actually more than half of the data which is communicated, right? So in between countries, European Union, on average, there would be over 500 terabytes of data, which is communicating in between. And, in that data, there's a lot of information which is potentially valid for the, attackers or nation states and so forth. Če smem samo eno pod vprašanje. Ko Microsoft zazna neko ranljivost, recimo, primer, da zna neko ranljivost, o tem obvesti potem CERT, obvesti CERT ali v bistvu to zadevo pač da v statistiko? Ali samo vprašanje. Primer, recimo, če smem, recimo vzemo en primer, ne, se zgodi nek incident, recimo vdor v neko mreže, računalniki recimo so pohekani, vi dobite prek njihovega defenderja poročilo, ne, da recimo, da se nekaj dogaja. Ali se obvesti CERT o tej zadevi ali se CERT v bistvu ne obvesti, če vi dobite recimo nek podatek? Yeah, if that's a part, first of all, there has to be the agreement which we have, and thank you for the CERT and for the government, right? There is a government security program between the company and the government in terms of interchange of the data, right? So whatever we see, and that would benefit the government or CERT itself, we would communicate. That's a part of the agreement, right, in the first place. Now, what we don't do, and we cannot go into something which is very much individual, right? That would be the breach of privacy or be a breach of anything which government wants to protect. So if we have something on a grand scale that we can communicate, we would. Now, where we could help
is, and that's why you have CERT, right? To have a control over whatever is happening individually, locally, and through the agreement, if they would ask for help or, you know, do an additional analysis and so forth, that's where we would be involved in the first place. And, yeah, and you can see that on the reports, right? This is very much public in the terms of protecting the data which is national, but also exposing the data which belongs to the adversaries, attackers, and so forth. That is what we do. Yeah. Najlepša hvala. Milan, identično vprašanje. Varnost v Republiki Slovenije z pogleda tudi z tega, kaj delate. V bistvu testirate omrežja, testirate infrastrukturo in tako dalje. Ja, jaz lahko rečem, no, da se stanje v zadnjih letih pač izboljšuje. No. To je ta dobra stvar, ne? Torej, da se pač zavedanje gre na boljše sveja. Incidenti pa bojo vedno prisotni. Zdaj, mogoče statistiko bo Goraz boljš povejal, kak pa kaj, ne. Ampak problem z temi, rekel, incidenti pod radarjem, ne, jih imamo bistveno več, kot jih pa lahko vidimo tudi v medijih. Ne. Kaj to pomeni? To pomeni, da mi vidimo edino tisto, kar dejansko vpliva na naše življenje. Ne vem, lekarne Ljubljana, Revoz, kar je bil omenjen, ne, mogoče občine, katere so bile zašifrirane, pa recimo tudi niso mogli priti do njih. Ne. Teda ta del, drug del, kar pa vidim, je pa ta, ne, mogoče, da premalo govorimo o tem, da dejansko security, torej tudi varnost še vedno poganjajo incidenti, ne pa tist, da bi imeli neko strategijo, kot je bilo prej omenjeno, ne, z neko kibernetsko načrtom, kam hočemo priti, ne, ampak dejansko so incidenti tisti, kater so driver, da se nekaj naredi ali pa da se nekaj investira. Ne, in to je mogoče tista stvar, katero je treba še spremeniti. Pri vašem delu opažate, da imajo organizacije izdelan plan v primeru varnostnega kibernetskega incidenta ali... Zdaj, je to zelo pomagljivo? Zdaj tako je, če govorimo za mala pa srednja podjetja ali pa tudi kakšne druge organizacijske enote, ne. Ne. Tako da tam je še bistveno dosti za narediti, ne, medtem ko kakšne druge, tudi inštitucije večje ali pa enterprise, tisti pa morajo imeti, mislim, tisti pa imajo. Ne. Je pa seveda stvar, eno je imeti varnostno politiko, drugo je pa imeti tole udejanjeno v praksi. Ne, to sta pa še vedno tiste taki dve diskrepanci, ne, ker nič ne pomaga, če imaš politiko, pa pol ne veš, kako odreagirati ali pa kaj narediti, ali pa nimaš niti ustreznih zaščitnih mehanizmov. Tako da tu je še pa dosti prostora za nadgradnjo. Vprašanje za Gorazda, za CERT. Število incidentov? Ja. Število incidentov, ki jih mi obravnavamo, se giblo okrog 3000. Letos pričakujemo, projekcije kažejo 3300. Zdaj mi lahko govorimo o incidentih, ki jih mi dejansko obravnavamo. Kakšen je prostor incidentov, ki niso prijavljeni, ki niso zaznani mogoče sploh? O tem ne govorimo radi, zato ker nimamo neke metode, da bi to ekstrapolirali na nek zanesljiv način. Ne? Lahko bi strašili, lahko bi se šli nek marketing, ampak mi govorimo o tem, kar je. Se pravi, imamo 3000 incidentov, kar lahko povem, ne, poleg teh, ki so potem znani v javnosti, seveda med temi 3000 so tudi taki, med drugimi so tudi občine, seveda, ampak mi ne razkrivamo podatkov o incidentih, razen, kadar je tukaj interes javnosti in v bistvu dobro pretehtamo, pa imamo dovoljenje tistega, ki je tarča incidenta. Kar lahko rečem o varnosti v Sloveniji, zdaj sicer deluje v bistvu že od leta 1995. Ne? Mi smo zrasli iz tiste internet samoregulacije. Še preden so države v bistvu ugotovile, da treba tudi regulirati zakonodajno to. Ne? Tako da v bistvu tukaj imamo tradicijo. Res je, da v enem vmesnem obdobju smo imeli obdobje spanja, kjer ni bilo zavedanja na ravni politike, da je treba v bistvu tudi te kapacitete razvijati. No, na srečo se je nekaj let nazaj, mislim, da leta 2017, če se namotam, sem videl tudi bivšega ministra Koprivnikarja v publiki, tam je bil tist moment, ko se je začel v bistvu graditi in lahko vidimo v bistvu nadaljevanje te zgodbe, kar je pa pozitivno. Da ne glede na to, da se mogoče vlade menjajo, da v bistvu je tukaj zavedanje, da je to pomembna zadeva in seveda dobivamo tudi naloge iz Evropske unije. NIS direktiva priprava, NIS 2 direktiva, kjer se je res Slovenija dobro odrezala. Kakšno je stanje na hitro? NIS direktiva je uvedla neki, čemer se reče, izvajalcih bistvenih storitev.
To je razširjen pojem kritične infrastrukture v različnih sektorjih in v bistvu skozi zakon o informacijski varnosti naložila neke pripravljalne ukrepe, da je treba popisati kritične sisteme, da je treba imeti neko politiko odzivanja na incidente in tam vidimo, v bistvu res je, da večinoma gre to za velika podjetja, tam vidimo izboljšanje stanja in smo bili tudi zelo prijetno presenečeni, ne, da tudi izvajalci bistvenih storitev želijo od nas več podpornih aktivnosti, kar se meni zdi zelo v redu. So pa incidenti, ne, kakor je bil tudi recimo v prejšnjem obdobju, se pravi, lansko leto smo imeli veliko obravnave ranljivosti tudi Microsoftovih produktov, kjer smo ugotovili, da so mala in srednja podjetja, pa tist, na kar smo mogoče tudi vsi skupaj, tudi v Bruslu, pozabili. Ne, in majhna in srednja podjetja so tista, ki jih želimo zdaj naslavljati in smo tudi z Microsoftom, potem v okviru tudi mreže CSIRT, ki smo ji predsedovali, ne, se pravi s kolegi iz tujine, iskali boljše poti. Videli, da ja, mehanizmi so tukaj za izmenjavo informacij, ampak se učimo na primerih in smo videli, da je treba tudi za ta sektor poskrbeti, kjer pa vidimo, da še vedno velja, da tisti, ki se opeče, potem poskrbi za to, da se ukvarja s tistim področjem. Ne? In imamo tudi recimo na primeru občin, ki so bile dostkrat omenjene, pa tudi manjših podjetij, tisti, ki grejo čez ta mogoče začetni strah prijave incidenta, ker mogoče tudi zaradi nerazumevanja, da mi nismo inšpekcijski organ, mi smo služba, ki nudi podporo, ki nudi know-how, ki naredi analizo in rezultate da prijavitelju potem. Ne? Tisti, ki grejo čez to oviro začetno, z njimi potem v bistvu navežemo dobre kontakte. Ne? Vidijo, aha, tukaj imamo pa nekoga, ki se ga lahko obrnemo, tudi kadar ne vemo še, a je to neki sumljivega ali ni, ne znamo interpretirati podatkov in v bistvu mi potem naredimo analizo, damo. Tako da tukaj je še vedno treba graditi na tem ozaveščanju in imamo tudi tukaj zgodovino, se pravi že 10 let tega varni na internetu.si, kjer smo najprej naslavljali širšo javnost, zdaj pa vidimo, srednja in mala podjetja so tista, ki rabijo v bistvu tudi določeno pomoč in smo tudi pred pol leta lansirali ta varni v pisarni.si, ki je prav za zaposlene v manjših podjetjih. Tako da tam je online tečaj, se dobi certifikat in je tisto osnovno izobraževanje opravljeno. In gledamo naprej, kako bomo v bistvu naslavljali še vedno ta sektor manjših podjetij. Super, najlepša hvala. Raziskave, preden Miho vprašam, raziskave kaže na to, da je zelo pomemben faktor bias, to se pravi pristranskost pri ljudeh. Ne. Ljudje imajo, raziskave, ki jih mi delamo na fakulteti, ne, recimo iz področja mobilnih naprav in varnosti, ljudje imajo občutek, kljub temu, da imajo v roki v bistvu mini pisarno, imajo občutek, da se jim ne more nič zgoditi, ne, da je varnost zadostna. Koliko mi cenimo informacije? Ne. Recimo smo naredili raziskavo, smo sprašali, koliko je v bistvu mobilna naprava za uporabnika vredna. Ne. Je v bistvu nična, ne. Potem pa začnemo gledati, koliko so pa podatki vrednik so gor, pa vse povezave, ne. Pa slike in tako dalje, ne. So pa v bistvu neprecenljive. Ne. In ko gledamo v vrednosti, ne moramo gledati samo v vrednosti škatlice, ampak moramo gledati v rednosti vsebine. Ne. In s tem v mislih, Miha, kako gospodarstvo gleda na številne izzive v kibernetski varnosti in pa še bolj pomembno, kako gleda, kako se počuti gospodarstvo v tem smislu. Se počuti varnega, so informacije varne ali ima občutek, da bi bilo treba bistveno več narediti? Hvala za vprašanje. Zdaj občutki, jaz ne bi občutkih, jaz sem neke vrste inženir in leta 2019 je statistični urad naredil pravzaprav neko raziskavo v okviru Eurostata, kako slovensko podjetja pravzaprav ukrepajo, ko gre za kibernetsko varnost, tako kot pravi Milan. A ne, to je en od ukrepov, kar je on danes predstavil. Torej, številke niso bile saj za nas zadovoljuje in tudi za ministrstvo za gospodarske dejavnosti, ki je potem tudi začelo neke aktivnosti na tem področju. Torej, med velikimi podjetji je se najdlo eno, ki ni takrat izvaljeno nobenega ukrepa.
osnovnih ukrepov. Ne. To, kar je Gorost povedal, seveda naslednje kategorije so mala in srednja podjetja, ki jih je 20% bilo takrat takih. Strinjam se z Milanom, ki pravi, da bistveni napredek se je zgodil in tudi koncept državne pomoči v obliki kibernetskega vaučarja je sprožil veliko, veliko aktivnosti. Torej, napredujemo? Mislim, da ja, seveda vabim vsa podjetja, a ne, da bolj intenzivno in bolj zagnane uporabljajo standarde, ki so na voljo, ki dajo znanje, dajo okvirje in seveda vsega vsi ne morejo. A ne. Na voljo so podjetja, ki podpirajo po različnih segmentih, recimo tako kot Milanovo podjetje in ostala, na različnih segmentih so dejansko vrhunska, kar se je pokazalo tudi na tej vaji, ko je minister omenil. A ne. Torej, ne morete narediti vse sami, je pa ključno zavedanje, seveda jaz osebno mislim, da tudi zavedanje ni dovolj. A ne. Treba je v tej smeri dejansko delati. In če zaključim, koliko je incidentov, žal ne vemo, a ne. In vse, kar imamo, so številke, ki jih je Gorost predstavil. In vabim vsa podjetja in vse ostale, da poročate tih incidentih, ker ta čas je kritičen v začetku, da se, če se je že vam zgodila nesreča, da se nesreča ne širi. In dejansko skušamo nekaj narediti, da vsa podjetja, ne glede na to, ali so zavezana ali ne, da poročajo in da vedo, a ne, da informacije, ki jih bojo podali sicer tu, ne bojo zlorabljena, ampak bodo koristno uporabljena za to, da se širjenje nesreče ne nadaljuje. Najlepša hvala. Doktor Podbregar, kaj menite pa o vlogi menedžmenta, recimo menedžerjev? Kakšno vlogo imajo pri, uporabi varne IKT opreme, recimo njihovih zaposlenih in s tem tudi na kasneje na incidente in pa na vlogo scenarijev ravnanja v primeru teh incidentov in tako dalje? No, jaz bi morda šel malce na to vaše osnovno vprašanje in najprej povedal nekaj bolj nasplošno. Ne. Definitivno je v bistvu cilj vsakega posameznika, organizacije, združbe, regije, občine, celovito obvladovanje tveganj. Torej, celovito obvladovanje tveganj je zelo široko področje in kibernetska varnost, informacijska varnost tu zavzema veliko, zelo pomembno mesto in ima pomembno vlogo. Drugo menim, da glede na velikost države, ki jo imamo, je splošno zavedanje v družbi za kibernetska tveganja, kibernetske grožnje višja kot v državah, ki so večje po gabaritih in tako naprej. Žal pa je v bistvu tehnološka pripravljenost, tehnološko zavedanje, urejenost sistema, kot je bilo že rečeno, takšna kot je, torej ni na ustrezni ravni. Problem je tudi naša percepcija, ki jo je minister prej zelo lepo omenil. Ta percepcija v bistvu nas pripelje do tistega, kar je bilo lepo v filmu na začetku pokazano, v bistvu ali je varnost dobrina ali strošek. Ravno ta percepcija večkrat pripelje do tega, da se žal dogaja, da se nam še vedno v bistvu zdi, da je varnost strošek. Namreč, ko se nam zgodi nekaj, kar ima nekoliko širši odmev v javnosti, potem v bistvu pretirano reagiramo in potem prije lahko tudi do stroška na tem področju. Zdaj, kar se tiče menedžmenta v podjetjih, zdaj gonilo slovenskega gospodarstva so vendar le mikropodjetja in manjša podjetja, ker so poslovne funkcije žal nepopolno razdelane, ampak vendar le lahko rečemo, da za kvalitetno kibernetsko varnost, graditev kibernetske obrambe je ključno, da se management tega zaveda in da management reagira. Kot povsod, če vodje dajo dirigentsko direktivo, potem v bistvu se zadeve tudi dogajajo. Žal moram reči tudi nekaj, kar bo verjetno zvenelo v tej združbi, ker ste ljudje bistveno bolj naravnani na informatiko in digitalizacijo. Tudi informacijski strokovnjaki za
kibernetiko, bodo potrebovali višjo raven razumevanja družboslovnih problemov. Ker namreč vi tehnološko lahko dejansko obvladate zadevo, ampak ko se pa gre za vsebine, je pa treba zraven tudi ta družboslovni vidik upoštevati. In tle v bistvu se bojim, da ne bi zašli preveč v eno skrajnost, pa dali prevelik poudarek na samih tehnologijah. Naj to ne zveni kot kritika, ampak samo na eno opozorilo, da je treba v bistvu interdisciplinarno delovati, če želimo graditi v varni smeri in delovati v varni smeri. Toliko morda. Gospod minister, prej ste omenili, če smem, FireRange, ki ga gradite. Po vašem mnenju, kako bi vplival ta FireRange, recimo, če bi bil odprt za podjetja, kjer bi lahko predhodno vadila različne scenarije? Ne? Prej smo poslušali o raznih incidentih, ti incidente seveda lahko, sem prepričan, tudi simuliramo, ne? In če bi na FireRange recimo simulirali določene incidente in bi gospodarstvo ali pa splošno družbe imele dostop do tega, kako bi po vašem mnenju to pomagalo, sigurno? Ja, zagotovo bi dvignili nivo varnosti, ne? Ker bi vsa podjetja, ki bi to želela, lahko to stvar testirala z etičnimi hekerji, mi bi jim dali na razpolago platformo, kjer bi lahko preslikali oziroma duplicirali njihov sistem in tam gor razvijali ali delali različne aktivnosti ali pa teste. Skratka, in ta testiranja ne bi v ničemer motila njihovih delovnih procesov, kar je pa tudi ena izmed pomembnih stvari. V zvezi z tem uvodnim vprašanjem, ki ste ga imeli, se mi zdi tudi današnja konferenca zelo pomembna, da o teh stvareh govorimo, ker vsakič, ko te stvari odpiramo, povečamo zavedanje o teh stvareh in glede na to, da je človeški faktor še vedno eden izmed tistih ključnih, ki pripelje do napak, to vrstna opozorila niso za manj. Ne rečem, za ministrstvo za obrambo je največji šok, ko pridejo novi zaposleni, ko ugotovijo, da imamo tri različne sisteme. Ravno zaradi tega, da poskušamo čim bolj zmanjšati človeške napake, ne, imamo odprt sistem, kjer lahko kdorkoli dostopa do svetovnega spleta in pa komunicira, pošilja maile. Potem imamo pa še zaprt sistem, kjer si lahko samo med sabo znotraj sistema brez dostopa do svetovnega spleta pošiljamo različne sporočila, maile in tako naprej, komuniciramo med sabo in potem še tajni sistem. Ampak kljub vsem tem stvarem se tudi nam še vedno dogajajo napake, ne, zaradi tega se mi ne zdi odveč poudariti prav to, da je treba stvari vedno znova opozarjati, jih vedno znova negovati. Ne. Mi smo šli tudi v to, da so ohranjevalniki zaslona, se ti vedno pokažejo opozorila, kaj lahko pomeni, če ravnaš nespametno na hodnikih, so to vrstna obvestila. Celo smo fizično preprečali, da lahko ustavljajo ključke v tisti dve mreži, ki nista povezani z spletom, ker nam nič ne pomaga, če nekdo potem iz javne mreže s ključkom prenese določene zlonamerne kode v ta naš sistem. Skratka, tukaj je en kupenih detaljev, ampak ključno, kar bi rad podaril, pa je, ne, da se skupaj prizadevamo na te stvari opozarjati. Ne. Žal zelo veliko krat pridejo te stvari do širše pozornosti takrat, ko se zgodi nek tak velik napad, ki povzroči veliko škodo. Ne. Lepša hvala. V Sloveniji imamo tudi System Operation Centre. Mislim, da imamo 4, 5, 6 sistemov, je bilo mišljeno, zdaj ne vem, koliko je trenutno aktivnih. Vloga System Operation Centre. To pomeni, za tisti, ki še ne veste, System Operation Centre pomeni, da v bistvu, ali pa bom enega od kandidatov, recimo Milena, prosil, da pove, kaj je System Operation Centre, vam bo z rokava stresel. Potem bi pa prašil tudi, ali bi podjetjem pomagalo oziroma kako gledate na to, da podjetja v bistvu speljajo svojo infrastrukturo že skozi neke System Operation Centre oziroma in s tem dajo možnost kadrom, ki se v bistvu 24/7 s tem ukvarjajo, možnost, da zavarujejo njihovo mreže. Vprašanje, Milan,
samo System Operation Center, prosim pa, tako da bo publika... Zdaj se pogovarjamo o Security Operation Centrih, security, oziroma varnostne operativnih centrih, ne, tule, kakor so jih pomenovali, ne, tole je, no rekel, buzzword zadnjih dveh let, ne, torej, ne vem, energetika, zdravstvo, bančni sektor, državni Security Operation Center, ne, kateri je vojaški, katerega bi tudi naj bil. Zdaj, če čist na kratko povemo, dejansko vse informacije, vse potencialne, rekel, sumljive stvari se spravljajo v njega in na podlagi tega se izvajajo tam pač analize različnih analistov in pač pol, ali je škodljiva koda, ni škodljiva koda, kaj lahko, kakšne operacije, karkoli. Torej, če si predstavljate, je tole z kakšnega filma, ne, tak 24 velikih zaslonov, ne, kjer vsega leti podatki, ampak dejansko, ne, problem teh Security Operations Centrov je, da so v zadnjih letih se je dosti govorilo, zelo malo pa mogoče naredilo. Ne, torej, realnost Security Operations Centra je ta, da Slovenija, rekel, na operativni ravni mogoče premore za en spodoben Security Operations Center v tujini ljudi, ki bi bili sposobni tega, ne, recimo delati ali pa tudi ustrezno zaščiti. Tako da tule jaz vidim predvsem bolj kot marketing, rekel, trigger, kateri je, ne, dost malo je pa tistih res pravih operativnih centrov, ki pa dejansko so nekako future in tudi Evropa v tej smeri dela. Je pa potrebno tudi tule, ne, nekako vse jaz, ko gledam, ne, preseči te vrtičkarstvo, ne, in določene stvari pač združiti, ker Slovenija 15-20 Security Operations Centrov ne bo sposobna niti peljati, kaj šele dobro skrbeti, ker vemo, da je zelo pomemben pri teh vseh Security Operations Centrih kader, ki ga pa enostavno nimamo. Ne. Torej, videlo se je na vaji Lokšilce, je videlo, ne, da za en Security, konkreten Operations Center, imamo ljudi, ne, na državni ravni, kaj več pa ne. Tako da tule bo treba definitivno še več delati, ne, pa tudi določene smeri združevati. Ne. Recimo vemo, v zadnjih par leti smo videli, recimo informatika je z elektrodistribucije začela graditi, no, neki svoj Security Operations Center. Zdaj banke so sanjale o tem, ne, državni center, pa Security Operations Center pa že nekaj časa, rekel, zelo živi in določene stvari tudi se dela. Tako da, pravim, bo pa zanimivo. Zdaj vsega pa ne moremo povedati, ne, bo pa Gora še kaj povedal. Bom kar jaz nadaljeval, če smem. No. Malo slutem vprašanje tukaj mogoče za publiko, ali naj vzamemo storitve Security Operations Centra ali ne. Ne. Zdaj, meni se zdi v bistvu, da je to odvisno od vsakega podjetja samega. Trg bo pa zdaj odločil, koliko dejansko komercialnih Security Operations Centrov, ki bojo ponujali usluge pol manjšim podjetjem, bo dejansko obstal na trgu. Jaz se strinjam, z Milanom, v bistvu smo mehna država, zdaj, da bomo imeli blazno velik izvajalcev teh varnostno-operativnih centrov, mislim, da ne. Pomembno se mi pa zdi to, tudi če outsourcate v bistvu ali storitve varnostno-operativnega centra ali pa večino IKT, rabite nekoga, sem prepričan, v podjetju, ki ima osnovna znanja, ki lahko komunicira s temi zunanjimi izvajalci. Vedno je treba, in to vidimo tudi pri incidentih, kjer imamo več deležnikov vpletenih tudi varnostno-operativne centre, vidimo zelo jasno, vsak ima svoj interes. Tam, ne? In tudi varnostno-operativni centri, izvajalci imajo tudi svoj interes. In dokler informacije tečejo, ni problema, bomo incident normalno obravnavali. Ne? Včasih pa imamo občutek, da v bistvu se lahko tudi informacije nekdo malo prikrije iz tazga ali drugačnega razloga. Ne. Tok za enkrat o varnostno-operativnih centrih. Hvala lepa. Torej, Goro, sem me malo izol. Torej, dejstvo je, da nekaj podjetij je razvilo zelo dobre kompetence, vključno z ustreznimi aparaturami, napravami. Seveda tukaj vedno stane problem kater. Se pa pojavljajo podjetja, ki ugotavljajo, da mogoče le ni zdaj še pravi čas za te stvari. Ti ljudje naj bi bdeli na tem, kaj se v njihovem
sistemu dogaja in pravočasno ukrepajo. In tukaj pravzaprav gre za vprašanje, kako hitro se odzovemo na nek incident, če ga sploh, odnosno nek poskus, ali če ga sploh odkrijemo. Tisto, kar je pa zelo pomembno, kar je Gorazd omenil, je pa sodelovanje. Tudi ustrezen informacijski sistem za izmenjavo teh informacij, ker vse le ni za vse posod. In tukaj imamo še priložnost, da naredimo bistvene spremembe. Seveda, naši kolegi, ki so člani sekcije za kibernetsko varnost, ponujajo storitve v celotnem življenjskem ciklu, se pravi od preventivnih pa do razreševanja posledic. Vendar sodelovanje je tukaj odločilnega pomena in tukaj imamo še veliko priložnosti. Hvala lepa. Bi še kdo želel odgovoriti na ta vprašanje? Dr. Podbregar. No, mene veseli, da je prihaja do zavedanja, da je operativnih centrov preveč. Treba je povedati, da vsaj pokor imam izkušen z podjetji, so relativno rajši bolj zaprta in zase. Ne, in niso toliko naklonjena za sodelovanje na različnih področjih in verjetno tudi na tem področju je tako. Ampak brez sodelovanja pa ne bo šlo, ker če izhajam iz tistega prvega stavka, ki sem ga rekel, celovito obvladovanje tveganj, če že podjetje navznotraj naj bi 100% obvladovalo tveganja, naj bi dobro prepoznavalo tveganja v poslovnem okolju, je saj COVID pokazal, da globalna tveganja lahko vplivajo preklemano tudi na mikropodjetja v nekem lokalnem okolju, recimo tudi v tej regiji. In to reševanje tovrstnih tveganj pa žal na ravni nesodelovanja, nekoordiniranja ne gre. Ne. In tu mislim, da je ključno, da se mora sodelovati in da se potem najde en ustrezen model, koliko zdaj skozi operativne neke centre za mikropodjetja, kot rečeno, že prej gonilo razvoja, je nujno potrebno, da se združuje to, ker enostavno na teh malih manjših nivojih tega ni možno. Je pa v bistvu potem zavisi od tega, ampak kot rečeno, podjetja so ne samo zaradi poslovnih skrivnosti in tako naprej, enostavno je narava delovanja v Sloveniji bolj sebična, ne, da ne radi sodelujemo. To pa je področje, ki zahteva sodelovanje. Ne. Najlepša hvala. Se vam pa en čisto preprosto vprašanje, zakonodaja. Vsi smo prej govorili o nujnosti poročanja incidentov. Mislim, da je Gorazd super izpostavil NIS direktiva 2, ki razširil v bistvu ta sklop kritične infrastrukture in z tega vidika dejansko podjetjem nalaga odgovornost, da poročajo o varnostnih incidentih, v nasprotnem primeru so v bistvu, kako bi tekel, liable, to se pravi, da nam finančno odgovorna. Ja. Zdaj bi pa naredili en krog, pa mi samo povete vaše mnenje o slovenski zakonodaji. Kaj vi menite? Ali menite, ker jaz, ko predavam okrog dostkrat slišen, slovenska zakonodaja pa ni ok. Slovenska zakonodaja bi bilo treba popraviti. A veste, koliko je teh komentarjev? Kazenski zakonik bi bilo treba spremeniti. Pa vse z tega področja. Pa reče še, kaj pa narobe? Ja, seveda, kar izvolite, doktor Podbregar. Jaz mislim, da je to tipično, ker ste to pač eno splošna razprava, zakonodaja takšna ali drugačna. Dejstvo je, da se slovenski zakoni menjajo po nekih pogledih nekje na 4 leta, saj adaptirajo se. Imamo tudi zakonodajo, ko se hitreje sprejme, kar je normalno. To je povsem normalno. Ne. Problem je za našo velikost države število predpisov. Ne. Če bi samo špekulirali, jaz sem delal za to področje, varnostno in obrambno, neke raziskave, za en problem, recimo že minister ima problem, ne, v svoji hiši, ko vodi 2 resorja močna, recimo, kako recimo to koordinacijo narediti ravno zaradi zakonodaje. Namreč mi imamo sive cone, preveliko sivih con zaradi razdobljenosti zakonodaje in pa totalno nepokrite zadeve. Ne. In potem v bistvu pride do problema, ko pride do nekega tveganja, do neke zadeve, kdo je zdaj odgovoren za reševanje, ker se v sivi coni ne ve. Ne. In tu zgubljamo recimo pomemben čas
čas, ki pa je sploh v takih grožnjah zelo pomemben. Tako da jaz mislim, da je tle treba biti apsolutno pri pripravi zakonskih rešitev racionalen v smislu števila zakonov, zadeve dobro prej pretehtati in potem tudi upeljati, da bi na ta način raven sivih con in pa luken, torej ne samo sivih con, torej siva cono pomeni, da imata dva približno isto napisano, ne. Lukne pa pomeni, da nihče nima tega noter napisano, ampak grožnje pa ponavadi ravno tam noter. Ne. In tudi recimo, če govorimo zdaj o hekerjih, točno to dobro študirajo in tudi tam noter potem udarijo. Tako da tle je to zelo, zelo pomembno. Včasih se zgodi, da tudi recimo omenjene so evropske direktive, ne. Prehitro zdrvimo, implementiramo prvi. Ne. Ni pomembno, da rečemo prvi, pomembno je, kdo je najbolj kvalitetno implementira. Ne. In tu se recimo dogajajo te stvari. Res pa je nekaj. Če se zdaj vrnemo na tisto prvo vprašanje, Slovenci smo tako discipliniran narod, ne, dokler, če nam zakon nekaj predpiše, to potem spoštujemo, ne, drugače pa ne. Tako da zakone vendarle potrebujemo, če tako zaključim. Hvala. Najlepše hvala. Po mojem najbolj desno na koncu komentira, ne, ker držo subjektivno mnenje, imam pa mnenje v tem, tako da bom kolegom ne prepustil, da oni povedo. Ok, hvala. Miha, če smem sami intermenco, zakaj mi menamo gume 15. novembra? To je študente dostkrat vprašan, ki govorimo o tem, zakaj 15. novembra mi zamenjamo letno zimske gume. To vprašam takrat, ker rečem študentem, kaj pomeni tveganje. Kaj pomeni tveganje? Mi preračunavamo v glavu neprestano tveganje, etko, a bom dončal tako oblečen, bom morelo vzel sa, bom gume zamenil, jih nam zamenil. Kaj je odločilen faktor? Je zakonodaja. Ne? Mi jih moramo zamenjati gume. Zaradi tega, ker pa ne pravim z tega stališča, da bi mogli to zakonsko regulirati kibernetski prostor, ampak pravim s tem, da je kibernetski prostor kljub svoji prostranskosti še vedno postavlja okvirje zakonodaje in je to mednarodna, nacionalna in tako dalje. Se upravičujem, Miha, malo sem mogel upadati s svojim intermecem. Še to bi rekel publiki, prej sem pozabil, če imate kakršen kol vprašanje, ne se bati odzvati, bomo z veselem poslušali vaše vprašanje, jaz sem pa prepričan, da bojo tudi goste z veselem odgovorili. Tako da kar, na plan za vprašanje. Torej, predajam Miha besedo. Ne bom komentiral. Vozim ženi na avto. Torej, tukaj delo nekega dela Mila, ne, področje etičnega hekinga, ne, to naleti včasih lahko, ne, na odklon od nečesa, čemu pravimo mi etični kodeks. In seveda lahko to pride na rob zakonitosti, povezano z osebnimi podatki ali čim drugim. Torej, zakoni morajo stvari regulirati na tistem področju, kjer je to potrebno. Osebno mislim, da lahko spišete 100.000 zakonov, kdo bo to kontroliral in sankcioniral, ali kako že, če tudi sankcije ne pomagajo, ne? Vedno. Ne? Ne? Torej, tukaj govorimo o etičnem kodeksu, ne? In tudi o regulaciji na področju samega poslovanja. Ne? Podjetja, ki naročajo storitve, bojo vedela, kdo je dober in kdo ne. Danes za etičnega hekerja se ve, kaj so značilnosti, ki jih on ima, seveda neka formalna dokazila, izkušnja in seveda tudi reference. Torej, a je tam potreben zakon? Mogoče v nekih delih je, ampak jaz nisem tisti, ki bi vedel kaj povedati na to temo. Seveda so pa določena področja, kjer zakoni spodbujajo, a ne, GDPR, a ne, kot direktiva, je spodbudil v podjetjih številne aktivnosti, a ne, ki so povezana z varnostjo, seveda specifično varnost osebnih podatkov. Ja. Če lahko nadaljujem, pa jaz pa bi malo o gumah govoril. Ne. To je dober primer, Blaž, in doskrat omenjam tudi jaz zakonodajo, a pa mogoče cestnoprometna pravila in to. Zakaj? Zato, ker je to jasen odraz
tega, da ljudje ne znamo dolgoročno ocenjevati dobro tveganj. Imamo strokovnjake, ki znajo to narediti, mi kot posamezniki, ki se ne ukvarjamo vsakodnevno s tem, lahko povemo za neko kratko obdobje, nekako ocenimo neka tveganja, zelo za nič smo pa pri dolgoročnem ocenjevanju. Zato imamo v bistvu avtomobilsko zavarovanje. Ker sicer bi vsi zase rekli, jaz sem super voznik, nikoli še nisem imel nesreče, jaz ne rabim zavarovanja. Ne? In država je ugotovila, to ne pelje nikamor, ljudje sami ne znajo oceniti in bomo neko osnovno zavarovanje dali. In zdaj se tudi na področju kibernetske varnosti, se tudi dogajajo malo premiki tudi na evropski ravni, ne? Da v bistvu to obdobje, da vsi produkti, ki so prišli na trg, ne? IKT produkti, IoT produkti zdaj, ne? Internet stvari in tako, da v bistvu določeni pa morajo, bi pa bilo dobro, če bi šli čez neko certifikacijo. Ne, da bi bil nek postopek, ali so primerni za na trg. To, te primere poznamo tudi sicer. Ne. Zdaj, regulativa vsekakor ima svojo vlogo tukaj, ne, da predpiše določenim subjektom, kateri so tisti osnovni ukrepi, ki jih morajo izvesti. Sicer pa jaz mislim, da tudi moramo gledati izven teh zakonskih okvirjev. Strinjam se s tem, z gospodom Podbregarjem, da v bistvu preveč zakonodaje lahko zakomplicira stvari na področju, kjer sem jaz domač, ne, pa ne bom samo o civilnem področju govoril, ne, imamo vsaj tri zakone, zakon o informacijski varnosti, zakon o kritični infrastrukturi, zakon o elektronskih komunikacijah. Ne. Vse tri je treba uskladiti, včasih pol tudi jamrajo tisti, ki so v dveh koših ali pa celo treh, ne, da v bistvu morajo poročati na različne konce in tukaj je zmeda. Ne. Se pravi, se strinjam s tem. Jaz osebno pa mislim, in to je naš moto tudi pri delovanju sicer, da moramo gledati tudi izven golih zakonskih okvirov in če ne vemo, kdo je pristojen, pa bomo skočili in pomagali. Zato, ker je treba odreagirati hitro in se lahko kasneje pogovarjamo, komu bomo zdaj to informacijo predali, a bo kdo drug, v bistvu recimo, vse imamo take primere, da mi skočimo, pomagamo, pa rečemo, aha, ste vi že kontaktirali policijo, to pa je za prijavo kaznivega dejanja, po našem mnenju, boste vi, aha, a moramo mi to prijaviti. Tako da mislim, da je prava ta fleksibilnost, ne samo gledati na regulativo, ampak v bistvu tudi vedeti, kaj je misija. Ne? In potem pridemo pa seveda, da vsi te deležniki moramo sodelovati, da more tukaj informacije morajo teči, in ne razmišljati o tem, kako bomo ugotovili, da za nekaj nismo pristojni, ampak po defaultu vzeti, ja, bomo naredili to, pa se bomo pa naprej pogovarjali. Najlepša hvala. Ravno kar sem bil obveščen, da bomo samo še 10 minut, ne morem verjeti, tako hitro gre. Tako da Milanu dam Milanu besedo, gremo tale krok. Jaz vam samo en konkreten primer navedel. Prej je bilo v tisti študiji simulacije napadov na uporabnike, ne, kjer so najšibkejši člen. In zdaj, če gremo takole pogledati, ne vem, koliko berete, kdo kdaj je prebral kakšno poročilo ali pa kaj že to izdaje odloke oziroma sklepe informacijskega pooblaščenca. Recimo lansko leto, mislim, da v začetku leta januarja, februarja, so izdali eno zanimivo njihovo mnenje, da odsvetuje, torej informacijski pooblaščenec odsvetuje napade z simulacijami socialnega inženirstva, torej napadi na ljudi, zaradi tega, ker se tisti ljudje, ki so tarče, lahko počutijo slabo. Ne? Torej pomen ne simulirati napade na ljudi, ne etični hekeri pač odsvetujejo sploh pač tega, ker pač tudi napadalci, hekeri ne bojo tega izvajali, ker bi se ljudje slabo počutili. Ne? Tako da tule mogoče ne, z te regulative oziroma zakonodaje, ne, včasih, tako je Gora spovedal, treba mogoče malo več, ali pa se tudi kaj naučiti, pa mogoče kakšen zakon pol, spremeniti. Ne, ker to definitivno takšna mnenja ne vplivajo na to. Zakaj pa je nastalo to mnenje? To mnenje je pa nastalo, ker nekdo je bil targetiran iz podjetja in pa se je dal pač informacijske pooblaščence, ja, in pač je zdaj splošno javno mnenje, tako da odsvetujejo, ne, te stvari. Tako da tule, ne, rekel včasih, jaz pravim, mogoče kmečka zdrava pamet je tista stvar, ki jo tudi pri kibernetski varnosti ali pa nevarnosti premalo uporabljamo, sem tukaj. Hvala. Boste odgovarjali, vam lahko dam naslednjo vprašanje. Predajam. No, I'm just waiting for the next question. Ministru predajam.
v zvezi z zakonodajo. Imel sem to priložnost, da sem bil na strani tistih, ki so zakone sprejemali, pa zdaj 2 leti na strani tistih, ki so jih mogli implementirati. Iz zakoni se ne da vse stvari predpisati, življenje je pač to kompleksno in to raznoliko, da tega ni mogoče storiti in bistvena stvar je vzgajati našo administracijo pri uporabi zdrave kmečke pameti. Pri teh 2 letih sem naletel morda na morda malo drugačne procese. Če kaj, potem minister za javno upravo to ve, da si naša administracija predvsem želi, da je vse predpisano do zadnje pike vejce. In da najbolj grem na živce in najbolj padajo ven, če je treba nekje diskrecijsko sprejeti neko odločitev. To je system error, to so hude težave in problemi, ampak tukaj bomo mogli res samo organizacijsko kulturo in sam pristop spreminjati, da bomo tukaj naredili kakšen korak naprej. Tukaj žal ni hitrih rešitev, to moram po pravici povedati, nikaj. Najbolj takšen plastičen primer je bil, si predstavljate, dodatek za COVID. Smo rekli, da predstojniki organov lahko diskrecijsko sami določijo, koliko bodo dali svojim podrejenim dodatek zaradi COVID izpostavljenosti. Cela drama. Minister za javno upravo ve, da je imel številen pritisk na žive in mrtve, da je treba vse predpisati, če je to to, če je uno to to. Potem se človek vpraša, zakaj imamo potem že šepe v javnem sektorju, če se ne upajo nobeno stvar sprejeti, če so za vsako stvar zgolj kretničari, ki rečejo, če je A je B, če je pa B pa C in tako naprej. Skratka, na takšen način se žal ne da delati. Da pa pridem od tega in s tem pa zaključimo, ker zakon ne more vsega rešiti, ker slovenska krilatica je, sprejmemo zakon, pa se bo vse rešilo, se ne bo. Tudi jaz sem v smislu tega, da so zakoni generalne stvari določajo, da ni vsaka pika vejca določena. Da bomo pa to lahko tako organizacijsko kulturo razvijali, pa je potrebno najprej spremeniti plačni sistem v javnem sektorju. Da tisti, ki sprejemajo odgovornost, ki lahko rečejo, vi ste bili pridni, boste dobili 100% dodatek, Tonin, ti pa nisi bil pridni, boš pa dobil samo 10% dodatek, da imamo enega takšnega šefa, ki se upa sprejeti odgovornost, ga je treba tudi nagraditi. In ko smo prišli s predlogom, da bi recimo plačal v javnem sektoru, rekli, da če si priden, greš lahko na 150%, če si pa poreden, greš pa lahko samo na 50%. Javni sektori so skočili v luft in so rekli, da uno na vzdol se niso pripravljeni nič pogovarjati. Samo na vzgor se lahko pogovarjamo. Tako da tudi v smislu nagrevanja in plačevanja javnega sektorja bo potrebno narediti korak naprej. Seveda to čaka novo vlado in potem se bo tudi počas začela ta organizacijska klima spreminjati, da si bodo ljudje tudi v javnem sektorju upali sprejemati odločitve in odgovornosti. Najlepša hvala. Še 2 vprašanja imam, pa bom kar direktno vprašal. V smart devices, to se pravi pametne naprave, pa še drugače rečemo, naprave, ki jih vgrajujemo v človeško telo in so oddaljeno tudi regulirane. To se pravi razni inzulinske črpalke, bypass in tako dalje, srčni spodbojevalniki. Kako smo v Sloveniji pripravljeni te incidente? Recimo v primeru, da pride, da imamo mi, ne vem, 10 pacientov, ki imajo inzulinske črpalke, da pride do recimo nekega varnostnega incidenta, zdaj malo futuristično gledam, ampak mislim, da ne toliko futuristično, kako smo v Sloveniji na to pripravljeni, pa bi jaz recimo dal besedo Milanu najprej, ker sem prepričan, da je nekaj takega se že zasledil, potem pa še Gorazdu kot predstavniku CERT-a. Da odgovorite, pa imamo pa še eno vprašanje in sicer v zvezi s kadri, pa zadeve zaključimo. Prosim. Ja, jaz bi pač tule mogoče izpostavil, da imamo pametne naprave, pa ne s pametne uporabnike, ki jih pač te pametne naprave pač uporabljajo. In pač tu je največji problem. Tako da, ok, o teh napravah v Sloveniji, mislim, zdaj ne vem, v Sloveniji zdravstvo, recimo nas, ne spustijo, tako da jaz še nisem imel priložnosti nobenega zdravstvenega sistema etično hekat. Zdaj, je to dobro ali je slabo, je vprašanje, da bi videli, ampak definitivno bi se najverjetneje na kakšni stvari
znalo kaj zgoditi ali pa dogovoriti. Ne. Mislim, najverjetneje bi bili vsaj uporabniki obveščeni o tem, če ne druga, če CERT ali pa pri kakšnih vendorjev. Zdaj je pa težko govoriti o hipotetični, verjamem pa, da bi bil odziv, rekel, primeren za teh naprav. Ne. Glede drugih pametnih naprav, ne, se pa treba zavedati, zdaj pametna mesta, pač smart community, ne, to se treba zavedati, da bojo rekel, mesta, tudi okolice, pač kraje preplavile na tisoče ali pa milijone naprav. Ne. Treba pač smiselno razmišljati, da se jih pametno rekel, umesti in poskrbi tudi za varnost. Zakaj? Ker pri teh velikih, rekel, velikem številu naprav prijemo do pač zanimivih izzivov, kot naprimer update in druge. Hvala lepa. Gora, smem prej še gospoda z Microsofta vprašati. Hvala. Can I comment on this one? Yeah, yeah, of course. Now, I think that the problem is way bigger than, you know, just small devices in the future, right? Even today, I mean, when just an example, right? And because I had this discussion, our distinguished ministers came here by the, you know, official car, right? I mean, that car is probably, help me, BMW, Audi, something big, right? An average car today of that, you know, like in size, I would say, has anywhere between 7 to 8 million lines of code. There's software in the car. Actually, you know, the car or refrigerator or, you know, whatever is the thing around the software. Right? So software powers the car today. You cannot even start the car if software doesn't really work. Right? I mean, way back you would have like, at least in my age, you would have like Yugo or something like that. You would open up the hood and you could fix it with the friends, right? Today you open up the hood, you're like, no, this is too much, right? Because you don't know, right? And I think that most of the questions that we discussed today, including legal legislation, policies, all these things, the only thing to deal with these things is partnership, right? And that actually means all of us sitting here, like private sector, and then representatives of the government and agencies and so forth, in most of the, if not all of the countries, right? If we are dealing with this stuff, we are dealing as a partners, right? Because we cover specific segments. We as software or platform providers and security providers and so forth, we cannot do much if the legislation is not the right to enables us to actually do these things. So you have software you cannot implement because the law says something else, right? Same goes for building a, I don't know, SOC, right? And you know how many, we are a big company. We are like over a billion devices worldwide, right? Which are connected in a way. You know how many SOCs we have? 3 worldwide. Seattle, London, and Singapore. Why? Not because we need 3. I mean, it's for the resiliency perspective. It's because of the time zones. It's because of the failover, right? That's it, right? So it's just a question of the discussion and learning on how this works. Hvala lepa, Gorazd. Ja, to je v bistvu eno vprašanje, ki krasno ilustrira tudi področje, ki še ni zakonodajo urejeno. Ne? Tema se zdaj reče koordinirano razkrivanje ranljivosti. In vse pametne naprave, tako kot je Radko povedal, so napisane, je to programska oprema, ki je napisana z uporabo orodij, ki jih uporabljamo tudi za razvoj spletnih aplikacij, za razvoj teh potrošniškega softvera, če tako rečem. Ne? Ista orodja, isti principi programiranja, bolj ali manj, se uporabljajo tudi za te pametne naprave. Pa naj bo to, ne vem, neka pametna punčka, ki zna poslušati, pa nekaj se pogovarjati z otrokom, ali pa je to pacemaker. Ne? In kaj je tukaj pomembno, to sodelovanje. Mi imamo te mehanizme in to že upravljamo na CERT-u in to ta NIS-2 direktiva predvideva in zato bo šlo to tudi v zakonodajo. Do takrat, kadar pride do problema, poiščemo proizvajalca v komunikaciji s proizvajalcem, potem probamo ugotoviti, kdo vse so stranke in iščemo načine, kako čim hitreje to informacijo prenesti do njih. Ne? Ali gre za medicinske naprave, ali gre za te industrial control systems, za SCADA sisteme, ali pa gre v bistvu za Microsoft Exchange strežnike, kot smo imeli lansko leto enega od primerov. Tako da te mehanizme imamo, jih bo zdaj zakonodaja na podlagi nove direktive pa tudi kodificirala v zakonodaji. Gospod minister. Meni se zdi pomembno dodati to, ne, da čist vsako pametno napravo je možno shekati. In da je samo vprašanje časa in pa denarja. In v tem smislu
Če smo pametni, bomo čim več v te stvari investirali zaradi tega, da tisti na drugi strani bo porabil več časa pa več denarja in bo morda od tega odvrnen, da bi te stvari počel. Drugače pa ja, glede avtomobila, zanimiva stvar, ne? Avto, da je praktično računalnik. Nikoli v teh dveh letih mi ni crknu, ne? Razen enkrat, takrat, ko sem mogel iti na kosilo z ameriškim državnim sekretarjem Popeo. Ne? Zdaj, ne vem, so bili Rusi zraven, ne, ampak ja, mogoče, ja. No, ampak recimo tudi take stvari, recimo pametne ure, se veste, onega reveža, kritika režima Saudske Arabije so ugotovili in identificirali, kaj se mu je zgodilo prav prek tega, ker je imel pametno uro. Ne. Druga je takšna stvar je, ne vem, se veste, že kjer veleposlaništvo so naredili, pa so ga v celoti še enkrat podarili pa naredili zaradi tega, ker so prijatelji marsikakšno takšno drugačno stvar noter ugradili, recimo ameriško v Moskvi se je to zgodilo. Sam zaključna stvar, ne se spomnim, nikoli ne pozabil, sem prišel kot predsednik državnega zbora, novo izvoljeni v pisarno, pa tam vidim eno tako veliko napravo, vprašam, kaj pa je to, so pa rekli, ja, motilc telefonu, super, sem rekel, to je pa dobra varnostna kultura, ne, da pržgeš pa to stvar motne. Pa sem pa še vprašal, kako pa to, kaj, kakšna je moč, v glavnem, če skrajšam dolgo zgodbo, so rekli, to je pa pač skoraj tako, kot recimo mikrovalovna, da bi skoraj v mikrovalovni sedel. Ne. Skratka, za zdravje precej škodljivo, pa tudi, če se šel en kot pisarne, kje telefon še delo, ne, in potem sem vprašal starega strokovnjaka, rekel, veste kaj, vam povem zelo enostavno, če hočete biti čist varni, pa to je najboljš, da v pisarni nimate telefona. Ne. Najlepša hvala. Doktor Podbregar, izvolite še vi. Jaz sem hotel nadaljevati z kadri. Ne. Pod ste rekel, mislim, da je treba, tle je bilo večkrat rečeno, da nimamo kadrov. Ne. No, tle moram omeniti veliko inovativnost župana Rakovca, njegovega tima za našo regijo, ker je prepoznal ta problem skupaj z podjetji, da nam resnično manjka kadrov na vseh teh področjih IT-a in smo pač se resnično poskusili vse skupaj, tako podjetja kot lokalna skupnost, kot fakultete in ostali in smo poiskali rešitve, da bi lahko hitreje prihajali do kadra. No, in jaz upam, da bodo te projekti, tudi država kot taka, ne, je dala neke rešitve, da se v bistvu tisto vrtičkarstvo med univerzami, med podjetji, zidovi lahko podrejo z programe za izpopolnjevanje. No in jaz sem prepričan, da bomo na Gorenjskem z koraki, ki jih delamo, naredili kar precej in tudi morda pokazali ostalim v Sloveniji, da se na področju hitrejšega, bolj učinkovitega usposabljanja kadrov in pridobivanja kompetenc lahko zelo veliko naredi tudi v krajših obdobjih, brez nekih grozno velikih korakov, toliko, no, ne bi pa želel več govoriti. Pa ni bila to zdaj reklama župano kot tako, ampak dejansko je to njegova ideja in je treba tudi povedati, kdo je dal tako idejo. Ne. Najlepša hvala. Zdaj bi pa, žal nas, za vse nam je čas iztekel. Jaz bi samo še dve stvari povedal, če sem na anekdoto na avtomobile. A ne. To pa moram povedati, veste, to je pa super digital varianta. Avto pripeljem na servis pa rečem, veste, tale računalnik za info program ne dela, a ne. Ker so črte bile podvojene. A ne. Pa pravi, veste, kva naredite, vi slikite. Pa jaz gledam cajt pravim, kaj ne naredim, ja pravi, vi slikite, ker so tepelo vmes, ki so to naredili, vi pa slikite. Jaz gledam, neko, s čim pa jaz ne to slikam, ja pravi, samo te mobilce, ne, vi vzemite mobilc, pa slikite ali pa posnemte. Jaz neko, ste vi na glavo padli. Jaz ne to naredim, me policaj vidimo, prvič me oglob, boh ne, da se kje zgodi, pa ne, pa jaz to slikam. A vidite, zdaj problem reševanja čist preprostega. Zakaj? Zaradi tega, ker ne smejo računalnika niti za info zadevo zamenjati, ker rabijo imeti prej kredibilno podlago, ker je zadeva toliko draga in to pomeni, da rabijo očitno imeti video posnetek. Ne? Tako da so mi zamenjali, moram povedati, so mi zamenjali računalnik, posnel sem ga doma na parkerišu, ki se je to zgodil in zraven zelo lepo skomentiral. Tako da je bila zgodba ali na YouTube, ali pa zamenjajo. Tako da, bi nadaljeval, velik tematik bi lahko še obdelali, jaz močno želim, da se srečamo na še kakšnem dogodku. Najlepša hvala vsem vam gostom.
Tako da en topel aplavz za vse, ki so primo odgovarjali. Jaz se zahvaljujem organizatorjem, zahvaljujem, da so me povabili, da so mi omogočili tole, da sem to okroglo mizo upelal. Zdaj pa predajam besedo Meti, vam se pa še enkrat zahvaljujem, toplo zahvaljujem za vašo udeležbo. Hvala. Na odr vabim župana mestne občine Kranj in predsednika sveta Gorenjske regije, gospoda Matjaža Rakovca, da predstavi zaključke konference, ki jih bomo naknadno v obliki memoranduma posredovali predsedniku vlade in objavili na spletni strani konference. Evo, mest na hitro recimo naredil nekaj, pa boste vi pa tle lepo oblikovali, da bo lepo zgledal pri predsedniku vlade. Kaj pa je? Ne, vse v redu, vse v redu. Ampak bom malo zaključkov naredil, to, kar sem slišal, kar sem manjkal, bom malo spustil. Ampak v glavnem treba je zadeve poznati. To je osnova, v bistvu poznati, kakšne kibernetske grožnje nam sploh grozijo, da tako rečem. Ne. Bistveno, kar je pa treba vedeti, pa v bistvu vrednost podatkov za to, da lahko zanaliziramo, kakšna kibernetska nevarnost nam grozi in seveda potegnemo prave ukrepe. To se pravi, eno je znanje, to je posod, kjerkoli boste obrnili, boste rabili znanje. Drugo, kar sem zasledil v parih dogovorih, je bilo partnerstvo, sodelovanje, skratka, podati informacije ustreznim službam, biti partner z drugim, povedati, kaj tebe prizadel, ne skrivati, zato da bo tudi on povedal. Skratka, sodelovanje na tem področju je izredno pomembno. Tle ni konkurence, saj tako sem jaz zastopil, ampak je obvezno sodelovanje na znotraj neke enote, znotraj občine, znotraj podjetja, konec koncev na nacionalnem nivoju, kot smo pa slišali ministra, pa tudi na mednarodnem področju, podpisali smo z Izraelom, to je bilo že pred časom, kot sem jaz zasledil, potem Švedska. Skratka, da se cel svet tukaj noter ujame. Potem malo ste govorili o zakonih, to se jaz glih najbolj naspoznam, zato so ustrezne službe, ampak se bo tudi to naredil, tako kot je bilo rečeno, kar se obveznih zavarovanj tiče, to sem takoj zastrigil, ker sem bil prvi v zavarovalnici Triglav in dejansko so se vsi bali tega obveznega zavarovanja, drugače je pa to najbolj profitabilna dejavnost v zavarovalnicah, tako da vam lahko malo kakšno skrivnost povem. Ne. Tretja stvar je pa zato, ker smo danes tukaj, izmenjava mnen čim več takih dogodkov zato, da ljudi ozavestimo, kaj sploh ta kibernetska nevarnost pomeni. Veliko primerov je bilo povedanih, takih smešnih, ampak dejansko to je dejstvo, zelo neraziskano je, kako sploh delovati, bistvo še enkrat pa to, da imamo znanje, da sodelujemo, da si povemo, da nam ni sram, da nas ni sram to zakrivati, a ne? In pa seveda, da čim bolj ozavestimo ljudi znotraj organizacije in čist na splošno, ker zanimiv podatek, ki sem ga povedal, koliko ljudi je samih krivih, da so zgubili karkoli, ali podatke, ali denar, ali kripto in tako podobne zadeve, prav zaradi neznanja, kaj šele zaradi neznanja kibernetskih groženj, kaj se nam lahko vse skupaj zgodi. Bom jaz zdaj to zaključil, kot zastopam, ne? Da bi se vsem rad zahvalil, res v velikem številu, kar pomeni, da je zelo, zelo popularna tema in seveda izziv za naše organizatorje, da še pripravimo kakšno tako temo. Ne bi bilo švoh, da res ponavljamo tole vsake pol leta recimo. Zahvalil bi se prej tudi gospodu Marklu, glede na tole vodenje in pa seveda na sodelovanje, prej sem se že ostalim zahvalil. Skratka, hvala lepa, pa čim manj kibernetskih nevarnosti. Hvala. S tem smo prišli do zaključka naše konference. Kot kaže, sta kibernetska varnost in varstvo podatkov področji, kjer se med seboj nerazdružljivo prepletajo pravo in informacijske tehnologije ali morda kar širše naravoslovne in družboslovne vede na način, kot se redko kje. Ravno zato je celovita obravnava področja kibernetske varnosti tako težavna.
saj ima le kdo redko kdo dovolj znanja z vseh relevantnih področij. Vsekakor pa dogodki, kot je današnji, pomagajo krepiti sinergije med različnimi strokami. Najlepše se zahvaljujem vsem govorcem, organizatorjem in vsem, ki ste prispevali k izvedbi današnjega dogodka. Še posebej pa gre zahvala idejni vodji tega dogodka, Jeleni Vidovič, vodji področja za pametne skupnosti pri Regionalni razvojni agenciji Gorenjske. Vabimo vas, da se zadržite še na pogostitvi v avli, kjer se boste imeli možnost tudi pogovoriti s sodelujočimi. Najlepša hvala.